Dobar dan, Jan tukaj. Dobrodošli v drugi sezoni podcasta Brlog, potem ko je bil Brlog že ne šestkrat rebootan, preseljen. Krivite smo drugi, nismo tam, kjer smo bili prej. Hvala, ker ste spet z nami, I guess, tisti, ki ste še ostali. Upam, da vas bomo nazaj dobili, uneke niste. Danes bomo čist brez pompa nadaljevali naprej. Delali se, kada ni pol leta minil. In sicer v goste pride moj prijatelj, moj dober prijatelj, Luka Štigl, ki je režiser. Začel je z internetno serijo, ki se imenovala Model Fant Prijatelj, potem vmes ogromno enih komercialnih projektov, bolj znan pa tudi kot režiser in ustvarjalec skupaj s svojo partnerko Sanjo Rajčevič serijo Truplo, kjer smo imeli v bistvu dve sezoni, jaz sem tam tudi igral en lik po imenu Filip. Pred kratkim pa smo posneli še film 91. Skratka, Luka je super dečko, zelo talentiran režiser, scenarist, večkrat tudi nagrajen, tako da sem v bistvu zelo vesel, da je prišel k nam tlele v studio, ko smo zadevo rebootali, da malo še pod beta testiramo, malo se še lovimo, ampak to je klasika. To je to, upam, da boste uživali v tej epizodi. Če želite, Brlog ima zdaj tudi Patreon, kjer nas lahko podprete. Pridite se pridružati, tam le bomo zadevo začeli mičkem bolj updateati z raznimi behind the scenes, kukor veleva smo valjda pozabili zdaj narediti vas ta content za tole epizodo, ampak z naslednjimi upam, da se bomo ufurali, ko bo do stvari že stale, tako kaj morajo. Tako da, to je to, uživite v epizodi, pa se vidimo, zdaj se začne. Akcija. A škaj mi je fajn? Fajn mi je, ker tako si danes ti tukaj, ker se mi ni bilo treba pripraviti na če. Ker sem tako, kako sem vesel, da se lahko sam z enim friendom pogovarjam. Mislim, sej, itak je Brlog, Janko in prijatelji, ampak tako no. Ja, pa moram reči, da sem ful vesel. Misliš njih, ampak tokrat pa dejansko je to. Mislim, vsak, ki pride sem, je na koncu prijatelj. To je, vsi se imamo radi. Tudi, če sem mogoče nemoj. Eni pa že na začetku. Eni pa že od fucking forever. A bo to na en začetek? To bi bilo totalno začetek. To je začetek. Ne zdaj najav, zdaj ni več cool, ki si najav. Marjan Podobnik je bil dober, tako da je vedel, vedno, kje je kamera in pa sem tako v ključno trenutku pa pogledal kamero. Več podobnikov je bilo. Marjan pa brata Podobnik. Marjan pa Jan Podobnik. To je toliko staro, da nič več ne vem o tem delu. Ja, če si ful star, je bil Janez pomemben. Če si toliko star, ko jaz je bil že bolj Marjan. Ampak mislim, da je Janez un, ki se je tam valil par Joškot v Jorasu v potleh. Nisem pa zihar. A se je valil, a nisem Joško pač padel dol mimo? A ne vem, če ni. Odrolal se je, poskrbel je sam, da je šel čisto reke. A Joško padel ali dejansko Marjan Podobnik? Ne, Joško Joras je padel dol po hribu, lih to je bila fora. Pa posnet je. Ampak so eden izmed bratov Podobnik je stal zraven. Je bil pa zraven, če se možno. Ne bom rekel, da ga je porinil, ampak je poskrbel, da... Kako je v luči tega, da je Hrvaška zdaj v Evropski uniji, to ful hilarious. Kako je zdaj to čisi relevant? Totalno je relevant. Pa ni to fajn. Ker tako, pa najboljše, ko smo se kregali glede tega, največji zadržek, zakaj Hrvaška šele zdaj v EU, je, da smo mi težili, da ne smejo biti, dokler meje ne zrihtamo. Iz te zamere in pa, ko smo mejo kao zrihtali, so oni sprejeti in zdaj ni mejo. In zdaj whatever, ja. Pač ko sam ne, aj, ful nujno, da tole mejo zrihtamo, ne morate biti dokler ne zrihtamo, da jo zdaj lahko ukinemo, dobrodošli bratje, spet smo skupaj. And it's gone. Ja, nekaj tazga. Ne, a lahko pogledate, kdo se je zrolal dol po hribu? Ker me zdaj nekako zanima. Ne, ampak zihar je bil Joško. Lahko še bolj, da široko poveš. A ja, se res, škaj Nikita je... Oprostite, mladi in tujci. Ja, predvsem Nikita je iz Rusije. Ja. In on je tako še lepo svojega... Ja, smej. Nikita je za države blizu Ukrajine in prosim, pogooglej Joško Joras Padec. Ker to je bil tak en izmed tako res hudih trenutkov v slovenski zgodovini. V odnosih z Hrvaško. Je to tako en izmed...
Nekaj je, da smo se odcepali od Jugoslavije. Pol, tako ta, takoj naslednja stvar. Je pa Joško Joras, ko se koteli dol po hribu. A lahko pogugljaš, kjerega leta je bilo to, da sequel 91 naredimo. 97. Padec po hribu. Je Radko en izmed obmejnih policajev, ki gleda to, kaj se on dogaja. Bil, on bi dejansko lahko bil to. Pa. Ja. Ej, Jamie bi to že imel, koliko pa traja pri vas ponovat, da zvemo te stvari. Ja, to je en minus tega, da smo inkluzivni, a ne? Ja. Da v bistvu najemamo... Minus tega, da imaš dva. Da ne plačamo tujcev, da delajo pri nas, je, da malo traja. A si najdu kaj na YouTube-u? Ne? Memory hold. Joško Joras obstal pred policisti. Slovenija, Future Shorts. Rečem, a če greš na YouTube, pa napišeš čaki, Joško Joras, kapa buziren izmed napiš prvih. Napiš Joško Joras, incident na meji. Ej, če pa na YouTube ne bo... Nekaj me zanima tudi, koliko sem bil jaz star, ker je to tako v moji zavesti, je to toliko nepomemben, zdaj pa sem še bolj ratal. Toliko je nepomemben, da sva s tem začela cel podcast. Ne, pa kje sva prišla na Joška Jurasa, to si zihar ti kriv. Ja, ker sem ampak... kamero gledal kot eden od podobnikov. Ja, podobnik, Marjan podobnik. Ja, totalno ena stvar, v kateri ti nič ne znam ekstra povedati. Ne najdemo? Ne. Fuck it. Kaj, kaj pa tako? Zihar bodo like, otroci najdel, če bodo še gledali. YouTube šele od 2.6 obstaja. Lahko, da se samo nihče ni najdel, ki to dal takrat na YouTube. Kaj, če ti sam v Google napišeš incident na meji Joško Joras, pa bo mogoče kakšen člank. Da je tako na RTV-u gor, kakšen hivski posnetek. Na teletekstu. Na 20 ur sem najdel video Joras opadac v Dragonjo. To. Daj to. A bilo tako težko? Ja, datum? Datum 2000. 2000? Koliko, 2000? 17, ne, ne 2001. No, 2001. To že bolj, ja. Sam je vse arhivirano, no, noče mi neč pokazati. Aha, okej. Okay. Okej, ampak 2001, stari. 2001 je super. Evo. Zakaj? Evo. Ker je 10 let za 91, to je legit sequel. Ti bi v bistvu snemal, ti bi naprej snemal. Ja, 0-1. 0-1, drenja 10 let. 10 let bi bilo. A že vemo, a Joras je padel. A on dejansko pade, ali je to sam izraz? Kaj tukaj ga vidim, ne, pade. Od rola se dol, to je tako... Mislim, Dragonja je... Čist preveč časa si na najbolj nerelevantni stvari. Ej, če si kdaj psa sprehajal tam po PST-ju, pa so te gradaščice, glinščice, itd. Dragonja je približen tako, ne? To je en jark za psa skopati. To ni liho prepad padel, no? Malo se je po klančko zvalil. Ne, jaz vidim sam, kako po strehi nekdo pleze in to je to. Očitno je toliko nerelevantno, da je še v zgodovino nazaj poseglo in zbrisal vse te reference na ta dogodek, ker je tako, nočemo se spominjati odličen tega embarrassing trenutka, kako je na meji se nekdo kotalil v to Dragonjo in je bilo to tako največ, kaj se je zgodilo v tistem cajtu in smo morali narediti iz tega cel fucking halo. Veš, da sem včeraj dejansko razmišljal, kaj si najde? Amerika, Evropa. Kaj? To je njegov humor. To je njegov humor. Vse se boš navadil. Ja. A to bo 3 ure tega. Ja, mogoče. Okay. Joras so prerivanju s hrvaškimi policisti pristane v Dragonji. 2006. Še s Hrvati se. Je to 19.4.2006. To je pa res beden datum. Tako. A je on večkrat padel v Dragonjo. Ker 2006 se mi zdi tako relativno pozen. Čeprav, kako je to, Luka? To je 4, 5, 6, 17 let nazaj. Ja, mi jo pozabljava, da sva stara in da ljudje rojeni... Jaz še vedno do 2000 nekak delam mejnika, veš. Aha, 2000 plus 6, to ni tako bad. Jan, ljudje rojeni 2006 bodo naslednje leto polnoletni. Če Jan tole dal prepozen ven, so pa že. A lahko zarolaš to? Lahko zarolam, sam se ne vidim na ekranu. Zakaj pa ne? Zato, ker nekdo ni naštimo vseg do konca. Jaz sem bil. Kaj boš pa naštimat? Ne vidi se vsega na ekranu, ker je preveliko vse. A misliš na montaži? Na OBS-u. A lahko damo pauzo, pa to zrihtamo? Ki bi bilo full weird, če... A lahko v posto pa date. Po moj lahko kat naredimo. Ok, dajmo kar ustaviti. 3, 2, 1. Ja, lahko zaplejaš? Ja, se je. Evo. Bum. Brez reklam. Zamelce, što mi je stara. Hrvaške obmeni organi su dopoludne Lej, najboljš... Okej.
Kaj se model... Najboljše, ker se je samo drola. Ne, a lahko, sam, a lahko damo še enkrat. Prosim. Ne samo, da se samo drola, model se role in palko vidi, da ni imel, da ni imel kinetične energije do vode, zavije, zavije pa se plansko, policaj ga proba ujeti, on mu pa beži, da se rola do vode. De še enkrat. De še en play by play. Nekaj, najprej se odrine, od ograje, ja, pa se začne, začne rolat. Lej, in pa mu tle zmanjka, pa prevali nazaj. Prevali nazaj, pa čez, pa v vodo. Še stepe se s policaji. Ja, ne, tega probajo ven spraviti, ko bojo oni krivi, a ne. Incident na meji. Vidijo, da je vrgu v Dragonjo. Pač modeli vidijo, da je zglumil, veš, kako je jezen policaj, ko na koncu lahko on službo zgubi, kao, da ga je porinil umu, pa za nalož prevale nazaj delo, mislim. Ful me zanima, če je Zihar je vedel, da snimajo. Kaj, drugat se ne bi vrgal. Kaj, Joras? Joras, ja. E, pa se je on kamere poklical. Mislim, to je jaz najbolj nimam, obvious. Je, Luka, sam ti si toliko obseden z zgodovino Slovenije, da veš, kaj se je takrat dogajalo. Jaz nimam pojma. Jaz zdaj to, kar sem videl, še enkrat. To je produkcija. To, mislim, ni zgodovino. To je Damjan Murko. Ne, je, ob štirih bom tam, pridite, ne, zdaj bi mogel še 200 evrov dati, vrej takrat je bilo za ston, ko se nič ni dogajalo. Prite, bo zanimiv, obljubam, ne, in pa snemate, joj, ne, preval nazaj, mislim, noben se ne fukne, rekel, če pogledaš, a smem fukne, reči. Lahko rečeš, ja. Sicer je to Christian Channel, ampak lahko. Okay. Če vidiš, ima že snet pullover, kar pomeni, da se je nekaj že prej dogajal. Sorry, to bo se ni smešen, sem, ko imamo to, a veš, ono foro, da je nekdo umrl, če super ga dal. Kaj? Recimo, če nekoga avto zbije, ja? Sedem, ampak tako, če nekoga avto zbije, pa veš, da je superga odletela iz nogi in da je tako, pa je fik smrtu. Ja. To je najna fora, vedno tako, veš, tudi recimo, da bi on sem, sam, sam nekdo padel tako, čez po eni štengi, pa superga šla, da mrtu, konc, to je to. Tako, da polovar je dol. Jaz ne razumem tistih cajtov, tako 2006. Kako smo bili mi takrat stari? 2006, ne, ful dabar, ker sem mislila, da je bilo to 96, pa zdaj 2006, ja, pa še, sva še vedno tako teh časov, ne razumem. Škuk se, 2006, takrat se ni nič dogajal. Sem bil 17 let star. Uh-huh. Jaz, kaj jaz sem bil točno 20. Jaz sem spomnil, kaj sem delal pri 17. Jaz sem bil... A si takrat že na faksu, nisi, a ne? To je še srednja šola. 17, ti si bil še v srednji šoli, ja. Jaz sem bil pa lihtno. Jaz sem bil do 2008-2009, sem mislim, da sem bil jaz v prvem letniku faksa. Ja. Jaz sem verjetno hangu s frendi in kaj pil, tako da dalec sem prišel od takrat. Ti si se pa kaj novega naučil, tako da le. Ampak kako se bila, tako kaj pogledaš nazaj gimnazije, kako so bila to zgubljena leta? Tako ne izobražuješ se za noben poklic? Pa če si vsaj približno inteligenten, boš tako v easy show čez gimnazijo. Uh-huh. To je zame luknja. Črna luknja, jaz se spomnim. Nobeno znanje ni luknja. Wow. To pa ful težit je zdaj, prijatelje, dobiti pri teh letih. Takrat se naučiš biti v eni grupi, ki nisi sam zbral, nekam te vržajo, pa najdeš, kdo ti je cool, nekam te, veš, to je vse socializacija, ki vem, da ti socializacija pa indoktrinacija sta pri tebi so pomenki, ampak je koristno. To si mi pa zdaj tako. Ja, pač, to je oseben, malo oseben napad bil to. Tega bo še nekaj, ampak ne. Ne bom te grdo, ampak a veš, kaj hočem reči? Dobre. Socializacija, da se navadaš pač, čeprav, ne, v Tulsa King, zadnjič Stallone imel en line, ki mi je čisto všeč, ki je sicer za faks bil in je bil pa drži za naše gimnazije, recimo, dosti isto. Ne, je bil tako, malo je smart ass remark, ampak malo je pa res. V bistvu je rekel, da vse, kar te faks nauči, pa do neke mere gimnazije tudi je, da tvoj bodoči delodajalc vidi, da si sposoben 4 leta zapored nekam pridati, točno oburi in narediti ene čist mogoče neumne teske, ki jih nočeš, ampak jih narediš, ne zajebaš, ne grizeš drugih za ušesa, pa ne vem, si relativno socializiran in to je to. Ne? Da vidijo, ok, ta človek bi lahko bil pri nas zaposlen. Ne, se glih to, ne? In če bi, ne vem, ki bojo moji otroci šli v srednjo šolo, gimnazijo, valjda je ta glavna stvar, ki mi boš rekel, dej, ej, potruce. Ne? Da vsaj izkoristiš vsa ta 4 leta, če si že tam, če si se že odločil, da nekam hodeš, da imaš dejansko nekaj od tega, ne sam nek pasiven dokaz, da si kukor tok socializiran član družbe, razumeš? A si ti še ta generacija, ki je sam veljal, da moraš biti odvetnik ali pa zdravnik? Ja.
To smo tranzicijski. To je moj fotar. Tranzicijski otroci. Moj fotar je bil točno to stari. In jaz mislim, da je tudi en izmed velikih razlogov, zakaj sem šel jaz najprej na pravni faks, je bil, je po moje bilo neko podzavestno ubijanje v glavo točno tega. Točno vem. Jaz imam dva, ne, se veš, tako da nisam en to forsiral, ampak dva. Dvojen pressure. Ja, ti si bil mavrična družina, prednji bilo to cool. To je, ful mi je smešno tako, ker ljudem, ki zdaj poslušajo, bi skoraj morali dati malo konteksta, kaj da fakt to pomeni, zakaj si imel dva fotra. Ne, mislim, ker očim, jaz vem. Očima fotra imamo, kasnej pa še mačeho. Lahko se pa vrneva k tem, ko imam eno cute zgodbico. Pa. Cute. Ne, ampak kar sem hotel reči je, da ja, definitivno je bilo to. Ker se prav spomnim enega pogovora, ker moj fotri bi polcaja. In valjda meni je bilo to takrat top shit. Ne? Lahko, ne vem, laufaš okoli s pištolo na pasu. Ne vem, sankcioniraš ljudi. Hell yeah. Respect my authority. Valjda, ki si mulc. In se prav spomnim ta pogovor, ki so ga imela. Je rekel, pa zakaj bi šel v policijo, ker ena izmed glavnih stvari bilo to, pač ful me je streljanje zanimalo. Mm. Že takrat, ko sem bil mulc. In on ful ni hotel tega spodbujati. Tako, enkrat so šla na strelišče skupaj. Pa, a veš, res je bilo prilik, kakor češ, ker je imel tudi dostop do službenega orožja. Res je bilo tako, pač takih stvari, ki jih kot civilist ne moreš imeti. In tako, meni je zanimivo, če bi videl jaz nekaj, kar mojega otroka veseli, tako si v glavi predstavljam, valjda bi to probo spodbujati. Ampak jaz mislim, da je bilo njega strah, da bi šel po isti poti, ki je šel on, da bi bil policaj. On ni hotel no fucking way, da boš ti policaj. In je rekel, to. Zakaj bi bil policaj, če lahko imaš, ne vem, neko dobro službo, ki te dobro plača, pa si pol sam mislim. To prvoščeš, ne, v prostem času. In dejansko to danes je nekaj tazga, kar delamo. Ne. Čeprav sem najprej sem šel na pravni faks, pa sem pol po ne, dobro, treh ampak. Letih rekel, ne hvala, grem druge stvari delati. Fora je v tem, da ko je on zbiral ta poklic, je bil drug sistem. Takrat ni bilo take razlike, a je on policaj ali pa nekaj drugega, a ne? 40 kvadratov je 40 kvadratov, če si dosti sajta v vrsti stav, si dubil avto pa pravni stroj, ni razlike. Pol pa, ko so nam novo državo zrihtali, ne, so bili pa prepričani, da zdaj pa vse so nas na tenis upisali. A treniral tenis? Jaz sem fucking dobro igral tenis. A si treniral tenis? Vsi smo trenirali tenis. Ampak mi smo jaz sem še eno tekmo odigral. Jaz sem to čas treniral, da sem tekmoval. Pa me pa minil. Bil sem drugi štumfe, sem dobil. Wow. Jaz sem tudi samo proti enemu zgubil takrat, ampak toliko se pa ne spomnim. Ampak veš, midva so ta generacija, ki pa tudi zatem je pa to malo cerk, predtem tega ni bilo zaradi tega, ker pač je bil drug sistem, zatem so pa že pogruntali, da bedarijo je delali, ampak mi sva prva generacija tranzicijskih otrok, se pravi, sem šel, točno 92 sem šel v šolo, se pravi, prvi poskus vzgojiti kapitaliste, od ljudi, ki v lajfu niso bili, razumeš, naši starši niso vedeli, kako biti kapitalisti, ali pa kdorkoli drug. Ne? Oni so naredili državo in so bili tako, ok, kaj pa zdaj smo našim otrokom dali vse šanse, kako pa to zgleda, ja, v šolo boš hodil, ful se boš učil, na tenis te bomo opisali, da boš z vsemi direktori friend, a ne, pa naredil boš pravo ali pa medicino in boš milijonar, vse, kar je manj, kot to boš pa ceste kopil. A veš, te dve skrajnosti. Sam to je, ja. Ali boš smetar, ja. Ali boš smetar, ali boš pa... Pa all respect smetarjem, kot tako, meni hecam, kaj pa v resnici ratali iz tega sveta, kaj tako, mislim, če smetar imaš, v marsikašnji državi je to good job, pa tudi pri nas so pa urniki za ene ljudi zelo fajn. Ni tako, meni je bilo disrespectful, pa kot za nazaj pomislim, kako so nas tako, a veš, kot je ful neki fucking ne, veto stari. Na to izjavo, za Luka, kaj? Ker jaz totalno disrespectam smetarje. Za kaj? Ker imajo najbolj fucking enostaven job na svetu, pa ga ne morajo vsaj v moji ulici normalno upraviti. In to je... Prepelaš se gor na tem ogromnem tovornjaku po normalni hitrosti, že to je včasih problem. Stopiš dol, vzameš, se pravi, greš po smeti, jih prepelaš do tovornjaka, jih naložiš gor na hidravliko, to dvigne, strese not, trump, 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 odloži dol. Vse, kar moraš pol narest, je prijest v kanto in jo vrnt na isto mesto, kjer si jo fucking pobral. Ne, pustiš jo sred ceste.
Postiš še sredi ceste. Razumem, da imaš še verjetno še 46 kant v isti ulici. It's a few bad ampak, apples. Ampak, dobesedno, ne, ne, ker gledam številke kombijev, ki se vozijo, gledam ljudi, ki se vozijo od zadi in to niso isti ljudje. In sem že... Jan ima preštete smetarje. Vi se smete. Naši ampak... ulici so full fine smetarje. Window sounds. A smo še live. Še smo live. V naši ulici so super. V naši ulici, tako, če se moram nad kom pritoževati, so prej poštari. Bož, da ne začnem glede poštara. Veš, kaj se Ani naredil poštar? Ja. Naročile knjige. Si naročile zdaj tako začel, kada je kaj ful slabega naredil. To bi, ja. To bi preprečilo, ampak to, kar je pa naredil, pa ni mogla. Predstavi si, da naročiš eno knjigo iz Amerike, iz Tennessee-a. Se pravi, nekdo v Tennessee-u dobil tvoje naročilo, spakiril to knjigo, se pelil verjetno s pick-upom eno uro do pošte ali kakor tam imajo. To, da okej, pa ne bom celega postopka. Čez kaj vse je ta knjiga šla, da je prišla do Šiške, a ne, svake čast. In potem so tam v Šiški nekomu dali roke in so rekli, sam še do kaselca prines in je model pršil. Oba so bila doma. In sam tako, ki je ono knjigo gledal, pa neka slikovna, se pravi, visually important, not just words. Mislim, da je bilo o Mad Men seriji, nek 50s art o Mad Men seriji, tako izredno lepa knjiga. Sam še pozvalno bi, jaz bi prišel dol, rekel hvala in so gor. A bilo tako, ne, jaz prišparil vsem malo časa. In je fucking prepognil knjigo na pol, tako na hard, pa jo zabasu noter v kaselc. In pa, ko so prišla, tako pogledava dol in je na pol prepogne. Je tako cela knjiga, zdi, vse je uničen. Z knjigo. Ne, meni so isto, meni so to nekaj časa dela z Jazbino, s tem to novim Jokerjem. Uh-huh. Pač, ker ne to gre... To izhaja. Ampak pazi to, samo, a imam kakšen visual aid, lej. Ok. Likar sem, a to se sliši? Bakunin, ok, tudi če to zvijem na škode narejene. A ne, ki vidiš ti knjigo, kako bi jo ti prepognil? Prepogn knjigo, kako bi jo prepognil? Da bi jo čim manj poškodoval, kaj bi naredil? Čim manj bi naredil solzico. Tako. Se pravi. To, tako. A se strinjamo? To obliko. Ja? Ja. Kaj je on naredil? Tako jo je prepognil. Tako jo je prepognil in jo je pač nočem jo uničet, ker ja. Jo bom uničil in jo je stlačil not v sem zdaj pa pomislil tako, ko smo bili mi tako stari, a ne? Pa smo se učili ali pa neko, kar koli so že hoteli od nas. In smo, eni so postali pol odvetniki in zdravniki, eni so postali smetarji in poštari, eni smo tle, ko smo. Tudi te, ko so odvetniki postali, so pizde stari. Ni zdaj pa, da oni, ko so pa v šolo hodili do konca, a veš... Ne, to sploh ni nek, ko bi temu rekel, nek elitističen, buržujski rent glede to, ne, delovskemu razredu. No. Ne, no. Definitivno ne. Ne, gre se samo za to, da... Gre se za to, gre se za to, da imaš ti tudi malo tak rusojski kao ta pogled, kaj že, the noble savage, veš, kao, ja, pa se ti ljudje, što so hardworking, delovni, ne, pa veš, pošteni kaj, ljudje. Veš kaj pa misli, ti si pač doma, a ne? Pač ne, a ne, ljudje so. Ti si doma tam v kosezak, ne, ovo bolj, da te ne kdo najde, ampak ti si pač tam doma, s kom imaš ti interakcijo z ljudmi, ki upravljajo poklice? Pa smetari, pa spošteri, pa da dostavljavci. Ni lik, da ti odvetnik vsak dan pride, pa ti more nekaj zrihtati, če bi tip ti šel pa on na kurec. Ko pa dobiš, ne vem, račune, položance, kazni, ne vem kaj, to so posebni krivi. Ne, totalno strinjam, da pač ljudje so... Ljudje so pizde, samo mene večkrat srečaš. Pač ja, tako, to je moj point. Frekvenca je večja, pač več boš imel slabih izkušenj z ljudmi. Sej logično. Ne, tako, definitivno... Tako, ko folk namara Kilnerc, ja, pač Kilnerc trikrat na dan vidijo, pa ne vem, je nesramno do njih, ko se ne znajo obnašati, in pa so Kilnerce. Folk namara Kilnerc. Ja, kako, pa nas nobena, si ne zna lepo obnašati, pa nas ni strežbe, ne vem kaj. Ja, pač, kdo te pjanga vsak dan gleda? Kilnerce, če bi te sudnica vsak dan pjana gledala, tudi imela problem s tabo. Ah, grozen. Skratka, ja, in... Če, ampak... Ti si na Šentvid hodil, a ne na gimnazijo? Ne. Nisi? Ajde v Gibi, kam sem hodil. Ti si, mi je so oba na vodnik hodila, ne? V Šiški. A, odgovoril si.
navodnika v osnovno šolo. Potem na gimnazijo, si šel pa še Šentvid. Kje je vodnik? Vodnik je v Šiški. Kam, se pravi na Šiško si hodil. Aj, ok, Šiškar, pač na hard Šiškar. Lambava hea. Probam se Šentvid je tako 5 minut stran od Šiške. Recimo, ja, tako da ni lihuno, da si mora na drug konc Ljubljane hoditi. Ne. Okay. Zdaj sem vedno mislil, da si bil cel cajt, ko sem hodil na gimnazijo, jaz sem drugač cel lafi Šiške. Vmes sem 12 let živel za Bežigradom in takrat sem hodil na gimnazijo Šiške. Se pravi, enkrat, ko nisem bil Šiške, sem hodil v šolo Šiške. Ja. Očitno sem pogrešal Šiško. Ne sam razmišljam, ker za razliko od mene si ti pa šel pol naprej na... V nek način profesionalno se izobraževati za to, kar počneš. Ne takoj. Nisi takoj šel. A veš, zakaj ne? Ker ni obstajal. Največja fora, da so nas sila, da bomo odvetniki v zdravniki, je, ker ni bilo ničesar drugega. Nič ni bilo. Ekonomija. Mm-hmm. Ne? Pa so pa vse te, ne vem, višje šole, pa strokovne, pa ne vem, vse, kar zdaj imamo, pa zasebne, pa tako, nič od tega ni bilo takoj takrat, ko sem jaz končal gimnazijo. In pa so recijo, imam ne vem točno, kjer let so, ampak mogoče en ali pa 2 let pred se je šel. Predtem sem na FDV v bistvu se vpisal naprej. Na sociologijo. Sociologija, kadrovski menedžment. To, brate. Zavederati. Še en komunist. Bom. Ja, to je zgledal tako, da jaz sem se vpisal, ker je ena družinska kolegica je rekla, jo, pa tebe ful družboslovje v bistvu zanima, ti bi mogel iti na to. Pa jaz, koliko pa je to? Jaz toliko nisem nič pozanimal, ker je bilo samo tako, veš, 8 let je bilo, ti boš odvetnik, pa še gimnazija, ti boš odvetnik, pa sem bil tako pizdan, malo se mi ne da biti to, a ne? In nič drugega se niti pozanimo, nisem pa sem imel tako, kaj je to, japonologija, to se sliš, kot da pa sem bil tako, da kaj koristam ga. Pa on rekel, pa pet na to, to bi bilo zate, ne? Kaj jaz sem se pač to opisal, ker se mi je zdel, ok, to je zame, in pa sem prišel, ok, in v resnici malo tako, ko pravijo, mislim, hodil sem na predavanja, pa sem imel skor vse 10, sem to, da sem tam sem pa poslušal. Jaz sem bil vedno tako, da nisem mi dal učiti in malo sem se razvadil, ko sem v osnovni šoli sem pač bil skos odličen, brez da sem se učil in pa nisem nobenih delovnih navad razvil v lajfu in pa sem bil tako, ok, bom sam poslušal, pa bo to ok, pa je bilo tako za... Pa, a veš, pa začne naprej za 5, dobro, da sam poslušaš, pol je za 4, pa je tako, ajde, moram se malo začeti učiti. In na FDV-ju se dal tako, da si poslušal smooth sailing, ampak pa sta bila pa statistika pa ekonomija. In sem jaz bil tako, kdo je mene nategnil? Družboslovne vede je pisalnje, zdaj moram jaz tle formule pa matematiko se učiti. In sem imel tako verzijo na to, da sem dobil, jaz sem imel vse 10, pa to 2, 5. In no way, nisem se mogel prisiliti, pač sem tako, se hvala Bogu, ko mi je dal, na neki mi je govoril, da to, ne, da ni zame, sem rabil malo, da sem pogruntil, pa je en kolega rekel, a veš, da so zdaj to naredili, to, kar tebe zanima, nekako sem se pa že ukvarjal snemanjem pa to, ampak takrat si to čist smatral kot hobi, no way, da boš od tega živel ali pa to delo noben in ti približal na tem razmišljal. Rekel, da je greva to, ne vem kaj. Ne, tam sem pa sanjal, pa spoznal, tako da very much worth it. Kdaj ste začeli zdaj bom vedno zabrkam vrst narediti. Model Fant Prijatov. Bom. Sprve, prav. Model Fant Prijatov, kdaj ste začeli to snemati? A je bilo to še, kaj si bil na FDV? Še na FDV. To sva Sanjo skup začela na IAM-u. In zdaj jaz... A prav Sanjo sta to skupaj začela? Ja, to je prav, na začetku imaš tak Sanka napiše, kao Sanja Boka. To je bil najem prvi projekt. Jaz sem skos mislil, da sva to mi dva zdaj sem dobil ful tak mind blown trenutek. Sanja... Luka. Sanka. Bom. Ok. Bom. Kaj sem mislil, da si ti njo Sanka klical? Ne. Ne. To je Brangelina. Brangelina, ali si, ja, ok. No, in jaz sem skos mislil, da sem mi dva to že na faksu delali, ampak meni se zdi, da sva 1 let za. Uh-huh. Se pravi, veš zakaj, ker oni so bili toliko prijazni, da so nama še kamere posojali, pa to za vikende, ko so imeli pač med tednom se je folk učil, in so imeli full kamer,
da je vsak imel svojo, in pa za vikend so pa si lahko to sposodil, tudi kot bivši študenti so bili prijazni. In smo na to snemali. Tako da jaz bi rekel 2009-2010 so to delala, YouTube obstaja pa od 2006, tako pri nas je verjetno ene 2008 prijel. Kaj jaz se spomnim te serije, kaj takrat, kaj sem bil v gimnaziji, se pravi, če sem 2008 šel na fak, se pravi bilo to 2004. Ne? Kdaj ste videl začela 2... Sanjo? Ja, 2010 si rekel? Mislim... Aha, se pravi bilo pol to v bistvu na... Kaj sem bil na faksu že, kdaj ste začela snemati? Sorry. 2010. 2010, ok, se pravi sem... Mogoče, okay. Mogoče neko, imeli smo tako pred prvo epizodo, pa je bila pa prva, to se spomnim. Okay. Smo prav nulto epizodo smo naredili kao... Prikvel smo naredili prednje serijo. Ne, sem probam se orientirati. To je bilo po mojem 2009, prvi del pa 2010, recimo. Ok, zato, ker se probam samo orientirati malo časovno, ker v, v gimnaziji se spomnim bilo, so bili te fantje kot zelo, ker so imeli Mesto Petelino. Mesto Petelino je bil prvi. Oni so bili pred amazing. YouTubeom. Oni so bili pred YouTubeom. Ja, YouTube je za njimi prišel. Wow. Ok, veš, sploh nimam teh časovnic v glavi poštelanih. Ker to je bilo v gimnaziji. To je bilo v gimnaziji. Ker sestra od enega izmed teh modelov je bila moja šolka. In jaz mislim, da sem... Od Fematorja. Ne od Fematorja. Drugih ne. Drugi od talebga, visocga, malo tak... Malo črni laski. Ne. Malo bolj sveti laski. Fak. Tak lepotec je bil. Fematorja sem si zapomnil. Ja. Če fukne ta z kot zelo mogoče, če poiščeš z kot zelo... A veš, kaj moram dati shoutout zdajle? Z kot zelo respekt vsem. Oni so objavljali MFP na svojem pageu. Oni so imeli page. A res? Oni so imeli... In so vas šerali. Jaz toliko vem na pamet, da ti lahko povem. Oni so... Mislim, da je celo, da je Joker na, ja. Na zgoščenki. Ja, je imel zakot zelo. Je imel Mesto Petelino gor. Pa so pa oni, ki je obstajal pred YouTubeom, je obstajal Google Videos. Ljubljana je bolana in ja. Še na. A veš, kaj meni fakt up, tako ko pomislim? Google zakot videos... zelo mogoče. A si ti v redu, Nikita? Sam zakot zelo. Zakot zelo. Brez mogoče. Sorry, da sem bil zelo nesramen do tebe, Nikita, oprosti. Zakaj ne vem, kaj delaš. A ne rabiš iti na YouTube, pet kar po Google. Sam napiš Mesto Petelino. Ali pa Mesto Petelino v YouTube. Ja. Evo jih. Pa da je kar prvi del. Ljubljana je bolana. Jaz mislim, da sem najprej slišal zajeban model, pa sem pa najdu njih. To je amazing. Evo, špis sam, kar daj na glas. Kurcu, stari. Pelim se z biciklom in ostal mi cajka in mi da zapihat, stari. Jaz, kaj pa nisi ti nije ostal, pa da on. Ti nije zapihat? On je. Veš, da ima črna glas. Mačan, ja, veš. Ona je bila veš malo bolj svetla. Za počet prav jebejo me v glavo, stari. Če ne v službi, pa... To je Fematora, ne? Ja, če ti žensk niso všeč, pa prašati na luknače. Kakšne luknače? Ja, homiče, ne? Cancelled. Kaj sem imel še left track, pa ga nimajo več. Poli ful več. Evo intro. To je bilo meni takrat. To je amazing. Bilo, to je bilo wow. To je bilo tako, kaj se da dela? To ti lahko sam posnameš serijo. Glory. Evo, pauza. To je bilo tako, res... Ker si to videl, bilo tako, fak, ti lahko sam posnameš serijo in jo daš na internet. So krivci, po mojem, da še kar nimam cele večerca. Ne? Zakaj? Ker si toliko fokusiran na serijo. Ko je okoren naredil tu pa tam, smo bili vsi tako, wow, lekko se lahko nekaj posname, brez da se zdržava obadil. Mislim, on se je ful zdržava obadil, ampak... se država ni hotel obadati z njim, ja. Point zgodbe na konci bil, da lahko tudi sam, ne. Tako, wow, lekko se da, je neka motivacija bila, ampak oni so bili pa tako, da se pa še cnej, pa direkt do ljudi prijeti, pa da se sploh s tem ne obadaš. In so takrat se Anja se spomnil, so se pogovarjali, jaz sem imel ful enih listkov napisanih, da bo film naredila, pa je bila tako, pa daj, to je lažje, da sva šla v to. Lahko pa kosih narediš, ne rabiš se naenkrat. 15 years later smo pa, ampak smo lej. Zanim, zakaj bi bil, zakaj je bilo to nekaj slabega, v smislu, da ja še nimam celo večerca. Ma ne, pa se je tudi tako... A veš, kjer switch je od takrat do sploh danes? Sploh danes je delat serije... Je luksus. Ekvivalent, oziroma celo luksus. To, ko si rekel, ker ti ponuja ne samo, ne vem, uro pa pol do tri, ampak ti ponuja, ne vem, 10-12 ur na sezon. Pa tako vam rekel, film je film. Vedno bo film. Ampak in dober film bo vedno na vrh vsega.
Ampak če pa ti zdaj primerjaš, če primerjaš top 10 stvari, ki so bile lani na Apple streamu, kakorkoli se že imenuje, kva so oni? Apple. Kaj, iTunes ali Apple TV? Ne, Apple TV ali kar. So Apple TV vema, Plus? Ampak se vemo, vemo kaj mislim. Posod tlačati pluse. Apple Netflix, ne? Če pogledaš top 10 stvari pri njih, pa top 10 stvari, ko so bile v kinu, meni oni zmagajo. Pa so sam eden izmed... Vsebinsko, misliš? 20, ja. Ja, ja. Šte Severance pa to so pač tako, so next level. Bi veliko raj to naredil, ko Avengers je 45, who gives a fuck. Ja. Ne? Ja. In ja, jaz sem na tem Scorsese, Tarantino, this is not movies, trainu. Ampak... It's not kino, man. It's not cinema. It's not cinema. Ja, to so movies, they're ja, not ja. Films. Točno to, ja. Ja. Ni kino. Se, tako, ja, ni tako. Kino. In ne, zdaj je to... Pa še ena stvar, ki je nikoli, mislim, nikoli, ki jo kdaj pomislim, tako bom rekel, je ženo truplo. Ena sezona truple je daljša kot en film. Ne? Uh-huh. A veš, in tudi snemalnih dni ima več kot en film. Tako da se pravi, te projekti so večji od enega filma. Sam pač jebi ga v to smer smo šli. Ne? Problem je to po moje, zato ker se še vedno drži ta slab glas, a ne, TV film, a ne, uh-huh. Pa pač oddaja. Ker si imel pač, budžeti so bili neprimerljivi včasih, kaj je bila serija, pa kaj je serija danes. Uh-huh. Nek, ne vem, Game of Thrones, zadnja sezona, ne vem, koliko je bil budžet, ne vem, več 100 milijonov bi si upotrdil, da je bil, kar je totalno primerljivo, če ne še več, kot nek povprečen film, ki ga danes gledaš v kinu. Ne? Tako da, čisto iz tega vidika je, se mi zdi, da mogoče za, spoh za najo dva, ki so odraščali ob Herkulah pa Xenah. Ja. Pa... Sam pa gledaš tega, kaj je ta... Ta blond. Ta blond? Thor? Ne, serija, Netflix serija z... Mal v smeri. Fantasy serija od Netflixa, Henry Cavill. Ja, The Witcher. The Witcher, sorry, koga bomo žali, ampak The Witcher je manj ksena. The Witcher je katastrofa. Na nivoju, ki je zdale pričakovano serij, je to ksena. Problem z Witcherem je, da imaš showrunnerko, ki so vraži Bom rekel, da je Herkules zato, da Ksene ne užalim, kak Ksene je bila legit. Herkules je bil pa malo... Ja, Herkules je bil malo low budget male Ksena. Disappointed! Disappointed! Ne, ej, ampak najbolj vesel v Witcher... life sem bil pa, ko se je zgodil crossover Herkulesa pa Ksene. Veš, ko si mehan, pa to gledaš, pa ne razumeš. Sam tako gledaš oboje, pa si tako, to je isto. Pa ti noben ne potrdi, da to ne razumeš, pa ko greš zdaj gledati, so valjda isti kreatori, pa tako naprej, ampak takrat, to je tako, to bi mogla biti ena stvar, pa tako en dan gledaš in tako oba v isto šov, si tako... Meni se dejansko to zgodilo, ko sem bil, koliko sem bil star, takrat, ne, pol leta ali pet let, sem isti dan, ko sem si rekel, wow, to pa ona bi res lahko bila v istem gozdu, da se srečeta in tis dan, tis epizod, jaz sem skakal po celi spalnico. Kolik fucking exciting. To je bilo najjače. Crossover takrat še ni obstajal. Največji yep. Crossover, ko sem videl, je, ko so Ninja Želve srečile Ninja Želve iz prihodnosti. To je... Zdaj imamo pa Gucci pa Adidas. Škaj sem jaz imel ta moment? Jaz sem imel ta moment, ko sem gledal Stargate. Uh-huh. In je ena epizoda, kjer se Daniel dotakne enega ogledala in v bistvu ga teleportira ali nekako bi temu rekel v paralelno vesolje. Ful bi bilo dobro, da ga omagajver, jo. Ne vem zakaj, ampak jaz se uživo spomnim, jaz sem doma, ja bi bilo kar smešno, da ga omagajver, tako, kaj, to nima nobene veze. Jaz se uživo spomnim, tudi to je res, ja. Sam res, fuck, isti igralce. That was the joke, pika jo pa ga. Delam spomin, pa te nisem registriral. Ne, spomnim se, ležal sem prav doma, imel sem tako malo katodno televizijo, tako v svoji sobi, paš amazing, gor na takem, na taki roki, veš. Pa koliko tako... enih zgodbic, tako, nekaj pa še pa imam jaz še naslednjo, ja, povej do konca. In sem vsak večer, lahko sem gledal, se pravi, prej sem šel spati, sem lahko gledal TV, valjda pa je bil pa bedtime in ja, sem moral... Do desetih ali pol desetih? Ne, ob devetih. Koliko si bil star? Ne vem, koliko sem bil star takrat, nimam pojma. Ne vem, kdaj se je to... Ampak to sem bil v osnovni šoli še. V osnovni šoli sem bil. Jaz bi rekel, da sem bil nekje tam šesti razred, šesti, sedmi razred. Okay.
se pravi, koliko sem bil star, ne vem, 12, ja. Kaj tazga. In sem vsak večer, sem, ker Stargate je bil pa ob 21.40. Uh-huh. In če sem hotel Stargate gledati, sem moral pač, ob 9. sem moral, je bil bedtime, ok, cool, sem lahko se usedel, mislim, sem lahko šel v poslo, pa sem lahko bral. Uh-huh. In sem legit bral do 21.40, pa sem pa prižgal A kanal, na številki 5 sem ga imel, pač ena je bila RTV 1, RTV 2, 3 je bil, 3 pa 4 sta bila takrat še HRT 1, HRT 2, in potem je bila 5, je bila že kanal A. Boom, 5. In sem gledal to epizodo in sem bil tako, fuck, wow, kako je to hudo, stari, ker zgodba ni sam linearna, ampak je zdaj še neka nek časovni element je in zdaj gre v paralelno vesolje, kva paralelna vesolja, tam so isti igravci, ampak so drugi, potem so te, kako so že bili bad guy, ki so bili s temi Steffi. Se pravi, Tilk je bil tak, je bil the good guy, ampak jih njim spadil. Ampak v paralelnem vesolju je bil Gwauldi. Gold, Gwauld. Ampak ja, Gwauld se je napisal, tako. Pa verjetno Gold prebral. Ja. In so bili... Zakaj to veva? Ampak tam je bil Tilk bad guy. Aha, ker ni bilo momenta, kjer bi ga oni, mislim, da ne vem, kako je on prišel na njihovo stran, mislim, da so mu neki pomagali, ne spomnim si točno kaj, ampak to se tam ni zgodil in zdaj Tilk... A so njemu hosta onega črva ven vzel, ali ga je imel not pa pod kontrolo? Jaz mislim, da ga ima not pa pod kontrolo. Se pravi, vem, da, bi, zoni, da se ni predal impulzom tako tistih not, njihovih parazitov. Uh-huh. Spet to je že toliko cajta nazaj, da se ne spomnim. Tok je nazaj, ampak vse veva. Ampak men, vse veva. Meni je bil to moment, ki sem bil tako, fuck, TV je zakon, stari. Kakšne zgodbe lahko ti govoriš? Ne narabijo biti linearne, ti lahko cele usporedne svetove narediš. Skratka, to je bila fora. On se je dotaknil tistega ogledala, je šel v paralelno vesolje, je prišel nazaj, svet bo lihkar uničen. Gwauldi so že pred vrati in v zadnjem momentu, preden Gwauldi vletijo noter v ta NORAD, ki je bil po tisto skalo, ne, uspejo Danielu spet odpreti portal, da se vrne nazaj na un svet in se še enkrat ogledala dotakne. Valjda cel poškodovan, krvaveč in tam ga najdejo, pa zdaj a ne, v zgodbi se vrnemo nazaj v naše vesolje in je tako, oh, fuck, jaz vam moram povedati, kva se bo zgodila, ne, če to pa to pa to ne naredimo. In je bilo tako, kako noro, kaj vse lahko, kakve zgodbe lahko se govoriš. In jaz mislim, da je bil to en izmed takih momentov, ki jih imam jaz tudi v glavi, zakaj sem tudi jaz bolj, veliko bolj pristaš serij kot pa filmov, zakaj bi jaz to želim delati. No, daj, jaz recimo zdaj berem to od Tarantina knjigo Cinema Speculation. In on v bistvu, to je cela knjiga o tem, kako je on, ki pač samo z mamo je živel, pa mislim, da je imel enega, naprej imel enega očima, mislim, da na začetku bil en očim, pa jih je bilo pa pač več, ki je ta šel. In je sam fora, da so ga vozili v kino zato, da ka so mamo pecali, pa da je dal mir, pa tako naprej. In on ima ta 70, o toliko lepem spominu, sam zaradi, ki je vse to videl, ki je vse te filme šel čist premajhen gledati. Znaš, mi smo imeli pa TV, ne? Mi smo pa ta generacija, ki smo pa prišli si domov iz šole ali pa iz podaljšnjega bivanja, whatever, in si gledal TV, si gledal Herkulesa, Xeno, MacGyverja. Čez vikende, Impossible, sobote, nedele, dopoldne. To je bilo the shit. A veš, mi smo ob temu odraščali in je pač tako, kar ni bil Cartoon Network, pa ko smo bili malo več to. In ja, jaz imam tudi to, toliko lepam spominu. Tudi filme konc koncev sem gledal na televiziji. Veš, in je ta TV, ne, vse smo šli v kino, pa whatever, ampak jaz se spomnim, ko sem Matrico gledal, veš, kako sem jaz Matrico gledal, na Vodnikovi se je odprla videoteka in se je zjutri šla s šolcem peš v šolo. Metula je bil. Metul. Ja. In sva se ostavila v Metulju in je on prvi, ko se je včlanil in je imel 001 kartica. In sva šla v šolo in pa sem jaz, fuck, jaz tudi hočem biti med prvimi, ko so šla nazaj, sem bil pa ta sedmi in sem imel 007. In je toliko bil foš, stari. Ta epizoda je 007. Spremlja me. Synchronicity. To je to. Synchronicity. Hodom. Izdal sem se. No, in okay. Ko sva šla... On je zjutri, mislim, da si je že vzel, ali pa ko so šla nazaj, je on rentil Matrix, to je bilo 99, ali pa mogoče je bilo 2000, da je prišlo to že na 99 je šel. Ponavadi je kakšen let rabil, da je prišel na kaseto.
In on je to pogledal in naslednji dan je bil tako, fuck, ti to moraš videti. In so šla nazaj, kaj, in on vrnil, pa jaz rento na mesto, da bom sem, ali še tako en teden bi lahko me sam dobil. Pak by the book, on bo vrnil, jaz bom rento, ker zdaj imala kartice. In bo sej prav, pravila sem. Pravila sem pravila. In jaz se spomnim, da sem prišel dam in sem imel tako to, katodno, tako rdečo pravno, ki zdaj v kakšnih joke spotih tisto škatlo televizijo. Ne ropotejte, no, snemamo. A imate videla hot majke? A se toliko sliši, v bistvu vajo tam? Ok, sorry. Sliši se. Ja. No, in jaz pridem, dam in tako pod TV-om sem imel videorekorder in dam not v videorekorder play. In sem tako spomnil se, da sem, ne vem, sedel ali pa klečo, veš, ono, da sem bil v višini TV-a in sem pogledam gor in se ta Warner Bros. Pržgal in je bil zelen, pač tematski v matrici. Sem bil tako, holy fuck, a veš, kar tako, kar to so naredili drugačko ponavad. Sem bil hooked in sem gledal celo fucking matrico in ko je bilo konc, sem pogrnuto, da še vedno ključim tokle od TV-ja, da nisem, a veš, da me je toliko hooknal, una prva, da nisem niti do kauča šel. Ja. Sem celo gledal and my 12-year-old mind je bilo tako, nič ne štekam, ampak koliko fucking hodo na začetek in sem še enkrat pogledal. E, pa ta drugič sem vse razumel, ko sem vedel, kje mora biti pozoren, ja, ker sem bil tako, fuck, kjer dober film. In tako, a veš, tudi filmski, a ne? Ja. Nisem imel cinema experience, sem imel TV experience filma. Ja, ja. In tudi ob 8 zvečer smo gledali doma na TV-ju film in TV je tist, kar je, ne, to kar je special. Ne? To je, Matrica je tudi ena izmed takih mojih trenutkov, ker jaz se spomnim, jaz sem šel, v osnovni šoli sem pol, ki smo imeli, časopis smo imeli, veš, šolski časopis smo imeli. Ja, sem del. Valjda sem pisal, jaz tudi, valjda. V novinarskem krožku sem, veš, skam, znec sem Simšičem, on, ki je zdaj novinar. On še je novinar, on je zginil, njega ni več. On je bil popina, ne. Je bil moj sosed, ki sva skup iz novinarskega krožka, sva skup dan. Jaz sem z njim v Improligi igral. To je vse, fucking mehna Ljubljana. Kako je to vse povezano, ja, res. In on je bil na Vodniku. Ja. Ne, cim še bil na Vodniku. Zdaj sem, če sem zdaj čist na robe rekel. Koliko let smo mi dva razlike? Pa je sam meni ful podoben. Ali pa z istim imenom. Ampak tako, mal overweight, gay dude. Zdaj z ga še bolj, ne. Kaj? Jaz sem bil prijazen, ti z ga pa še bolj, ne. Ja, daj. Ne ti, ne, cim ta drug, ki je bil podoben. Pa se je. Ja, kaj ti veš, če to, a se to ve? A da sem naredil eno Mišo Mowgli, ker. Ja, možno. Možno. Pa bom imel še eno odajo, kjer ti bolj. Oh, no. Anyway. Hiter pet naprej, da se nama zatakala na tem. Ne zdaj povdarjati tega. 4 leta so mi razlike, a ne? Jaz pa Tri, a ne? Uh-huh. Se pravi, jaz sem bil recimo v 5. razredu, ki si bil v 8. That's, ja, jaz how, definitivno, that's how it should work. Yeah. Jaz definitivno v 5. razredu še nisem bil na novinarskem krožku, tako da se zato se te ne spomnim. Ampak ja, pa smo imeli, se pravi, ta časopis in jaz se spomnim, da sem bil tako fucking blown away, itak z enko, pa kot mulc tudi z dvojko pa trojko, čeprav objektivno, če gledaš ta filma. Pa, jaz sem bil pa očitno lih, ker sem bil pa že, veš, 14, verjetno. Ja. Sem, ti nista bila cool? Ne. Mislim, jaz sta bila cool čist iz vidika efektov. Pa po mojem sem šel ta dva gledati po kinu in enka, tudi donsko pogledaš, enka drži. It stands the test of time. Enka drži, una dva sta. Ja. Una dva sta pa... Tudi vizualno donsko opaziš stvari, da so efekti so se starali slobodno. Probal so iti v 3D, preden so bili ready, medtem ko ne vem, kaj so v enki vse delali, ampak so delali prav. Ja. V enki so res razvili neko tehnologijo, ki danes še vedno, ali pa so jo vmes, ne vem, še kaj popravili, ampak enko, ko danes gledaš, je tako, wow, to je še vedno. Edini drug film, ki imam isti feeling, je Odiseja 2001. Škaj, če fora, greš danes gledati, sorry, pa če greš Interstellar gledati, si tako, sorry, Interstellar, v 70-ih letih nisi nič novega izumil, razen da si se res lepo poklonil, ti smo kar so en let, preden smo šli na Luno, fucking posnel. Ej, ampak po drugi strani so se pa točno tega držali, kar te filme drži, če jih še danes pogledaš, da stojijo. Uh-huh. Ne? Je zato, ker v bistvu po moje kombinirajo veliko na praktične efekte dajajo pač tist CG, ki je potreben. Recimo, en tak primer je za me tudi Mad Max. To nov Mad Max. Ogromno CGI je tam noter, ki ga ne opaziš. Zato, ker vse bazira na praktičnih efektih. Tako, ker je to dodatek, ne pa ne, suplement. A veš, tle imaš sicer vodo, ampak a veš ta fora, ne? To ni nadomestek za hrano, to je dodatek hrani. Isto je z efekti.
Tako. Ne? Efekti morajo biti practical, mora biti baza, pa ti dodajo 3D. Ne, če pa sam narediš 3D, je pa mogoče lahko wow, takrat ko je, ampak se zelo hitro postara. Kot tudi recimo, sorry, Rodriguez, full enih mind-blowing stvari je naredil, ampak ko zdaj gledaš, kakšne stvari so dated. Ker tako, ker je res pušil, kam lahko še greš z green screenom itd., ampak če tok daleč to pušaš, sleko prej pride leto, ko pogledaš za nazaj, pa rečeš, zdaj pa ne drži več tok. Ne. Če sem čist iskren, se sploh ne spomnim enega filma, ki ga je Rodriguez naredil. Vem, da je režiral par epizod. Sin City je delal, ne? On je Sin City delal. Ok. Vidiš, ni mi ni tu stal, režiser mi pri tem ni ustal v spominu. Ne vem zakaj. Vem, da je delal zdaj par teh Mandalorianov. Ampak ni tako, ker rečeš Rodriguez, pa je eno ime, ki ga poznaš, ampak ni pa to, ne vem, fucking, tako kot Tarantino. Ja, ona dva sta best frienda, bla. Ja. In on je tem eno knjigo posodil. On je v bistvu, zakaj je men zanimiv, je, ker je posnel, ker je napisal knjigo Rebel Without a Crew. Ja, ja. Kako je on, se pravi, on je delil Desperado, ta pa Once a Time in Mexico, predtem je pa El Mariachi delil. Točno. Se pravi, to je njegov trilogy najbolj znan, ja. Ki je pa perfect, ker ni 3D. Ja. In tudi danes, kaj gledaš, to so tako Tarantino level, ampak action movies z mehiškim pridihom in so super. In tega ta prvega je pač za $7,000 je posnel in je knjiga o tem. Way. A veš, on je naše vrste človek. No? Yeah, yeah. On je prvi tak, je bil tako, ej, tudi brez, pa s par friendi, pa z malo narja se da. Zaradi tega je impresiven dude. Zato sem si ga zapomnil. Tudi model Fan Prijato je bil en tak podvig. Koliko sezon, koliko tega ste posneli? Dve. Full. Dve, ampak druge nismo končali. Mm. Ker smo dve epizodi manjkati ali nekaj tazga. En od njih je bil mal smrad. A sem razmišljal, da bi dokončal? Da bi dokončal to. Veš, kaj sem razmišljal, da bi naredil? Zdaj so ljudje. A veš, kaj hecen? Veš, kakšni ljudje so to gledali? To recimo Pici na polno gledal. Veš, pa ko tako pomislim, sem bil pa jaz recimo njemu inspiracija, ki je bil takrat mulc, pa je to gledal. Tudi, če je sam razmišljal, fak, mi bi to boljš. Čeprav, mislim, da mafa pa je on tako z veseljem gledal. Recimo Mikič mu je šel pa na začetku na kurac, pa je tako, fak, mi bi boljš. A veš, in iz tega imaš pa sta se ona dva pa pol kasneje on začela, da tako, da vidijo, da se da, pa da hočejo nekaj svojega, zdaj sta pa tudi on pa Mikič, veš, da sta zdaj frenda, ampak tako, ne, a veš, kako pa en na druzga, na tretga se vpliva. Sem pa razmišljal takrat, zdaj reže predaleč od tega, takrat sem pa hotel tako, da bi sam en odlikov pršil lokal, tako cel razbit, whatever, nekaj, pa bi sam povedal, oh fuck, a veš, kaj se je zgodil, pa bi povedal tist, kar manjka, tako da daš nek closure ljudem, ko se čaka, sem zdaj noben več tega ne čaka, tako da je vse. Takrat pa sem imel slabo vesel, da dajmo neki never happened. Zakaj pa niste posneli zadnji dveh epizod? Ne bom zdaj več kot toliko tle, ampak eden izmed glavnih treh likov, pa vsi, ki jih poznajo, je pa neki grdega. Ti je denar ukradl. Ja, zdaj pa to dvoje daš. Je Sanji ukradl denar. Pa smo približen tam. Ok. Ja, denar ali pa ženske ponovati to. Ali pa oboje. Ali pa oboje naenkrat. Što bi bila dober spin-off za model Fant Prijato. Ja. Čeprav to je v bistvu konc trupla. That's how he learns. Ja, to si vrnil si, malo si vrnil dostojanstvo. A veš, da je truplo based on a Valentin Vodnik guy? Ne. Da se to res eno zgodil. Da je en... Da v sebe ugrabot pa tragično končal. No way. Mislim, to je implikacija. Sam to ne... Implikacija je, da je dal sam sebe ugrabot, ampak je pa bila ugrabitev. A smo ga to poznali? Bil to... Njega pa res neumenova, no? Ker pač... Pa, kako se reče, samo lepe stvari o mrtvih, ali kako že. Se je mrtvo, se je lahko. Se ne bo jezen, če kaj rečemo, mislim. Ampak ja, je bila ta, mislim, slišal sem to zgodbo, seveda je potem v drugi. To je kot nek urbani mit skor, ki se je širil po... Tako,
tako, šoli ali po Šiški? Mislim, en, ja, bil je en fant, ki je... En izmed teh, ki smo hengali ponovat, kaj na dvorišče vzuni tam. Tako, koliko. Ta je bil še malo starejši od mene, tako da od tebe še malo bolj, ampak basically je bila fora, da je bil malo tako uno rebel, pa foter je imel denar, pa je on par ljudem iz Hrvaške rekel, to je zdaj mit, ne? Od tle naprej je, ne vemo, as v medijih piše, da so se oni spomnili, mit je pa, da se on z njimi zmenil, pa da je šlo na robe, kao, da bi ga ugrabil. In kaj je bila pol zgodba, ki je uradna, ki je tam zuni? Mislim, ne vem, bi bilo za pogugljati, ampak mislim, da je uradna zgodba, da so ga oni ugrabili, zahtevali cash od fotra, ga ni dol in so ga ubili in zakopali. Ok. Kar je... Neuradna zgodba je pa, da je on njim rekel, ne to naredijo, pa, pa se je slabo končalo. Ken 90, ki je pa tudi pol, ki je pa takratek film, ki smo ga posneli, je pa tudi predvsej na, na nekih, vse kakor se je spomnil, si mi razlagal, da je, zdaj pa izgovorim mi mikrofona. O ne! Amater! Sorry. Moj moč. Je pa, je pa tudi temelji na, na v bistvu na tvojem fotru. Oziroma mislim, na tvojih na, fotrih. Na, na, na moškem delu na moškem, tvoje družine. Ne, temelji 91 je tako neka interpretacija določenih, ni spet ful, pač temelji malo na njegovem kraju, pa malo na tvojemu. Pač, če bi mojega fatra pa tebe dal eno osebo, pride unle človek na plakatu ven. Ampak so pa določene zadeve tam, ki so pač real. A ne? Vsaka stvar ful bolj pristno deluje, če ima neke zadeve, ki so real. In recimo intro od 91, ko tovče skladivam uno zvezdo na tablici, to se jaz uživo spomnim, ki je fotr po vojni, ki je prišel na, jaz sem na Dolenskom apelu, kao detko tam na vikendu sem bil safe in pa ki je bilo konc, in on prišel tako z alfo v uniformi, pa z brado, pa, pa z M7, tako je bila zastavo. In se spomnim, da, pa, da so na pumpah so začeli prodajati grbe slovenske, da slah prelimu zvezde, če ti ni pasali, in se spomnil, da je on tako en štor vzel, pa je vzel tablce in pa je toliko, ker je pač reliefna bila zvezda, ne, je bila ven, je mogel naprej stavč, da je bilo flat, da je pa ta grb na limo gor in to pač true story, sem bil zraven, sem stav, ki je to delo in je rato to pa intro za 91. Jaz sem tok... On se tega ne spomne danes. On se ne spomne tega. Jaz sem tok, nečem reči jezen, ampak jaz sem bil takrat star, kaj, 2 leti, jaz se ne spomnem tega. Zdaj, of, jaz sem bil zdaj toliko star, ki je moj sin star. Uh-huh. Noro, ok. Ja, in se pač noč ne spomnim tega. Jaz vem, takrat moj fater je bil tudi takrat že policaj. In jaz vem, da so oni po nekih rudnikih so imeli te, preden se je vojna začela, so šli po noč, pa so nabrali Soča generale. Ena, Soča dve. No one, oh fuck, povedal smo na glasom. Ja, to je bila operacija za... Oficerje, oficerje je na pobrat, preden se bo začela ofenziva, tako, ne, oziroma street, preden ja. Se bo začela. No, in moj oče je bil očitno del te, te akcije in vem, da so se skrivali z njimi, so jih varovali tiste, ne vem, koliko dni vojne, pa so jih okoli vozili, pa premeščali. Tok vem, tok mi je povedal, več mi ni hotel povedati, očitno še nisem bil dosti star takrat, ki so se o tem pogovarjali, da bi šel bolj v podrobnosti. Mene pa tudi ni zanimalo takrat, čisto iskreno. Mi je žal zdaj, da ne vem, bolj, kaj več o tem, ampak ja, da je to en obdobje, ki za me ne obstaja v moji zavesti, veš, ti se pa še spomneš tega, ja. Ne? Ti si bil kaj 5 let takrat strpal. Ja, nekaj tazga. Ja, takrat že imaš spomine. Točno, ja. To že imaš spomine. Ne, tako, a veš, kaj je najbolj nevaren sentiment? To, da se ti zdi, da si nekaj zamudil. Mhm. Meni se definitivno zdi, no, da sem to je nekaj zamudil. Na Balkanu je recimo največji problem to. Prva generacija, ki se ne spomne vojne, je ona, ki jo bo spet povzročila ponovati. Ker celo življenje posluša, kako je nekdo bil heroj, kako so to, kako so ono vojne priče in se fomo. Ne? In pa je hecen, ko imaš v bistvu to, malo imaš stereotipne te odnose, ampak so full true. A ne? Ko imaš enega fotra, ki lovske priče razlaga z vojne sina, ko ima fomo, da to ni doživel, pa babico, ki malo cinično pa ful realistično reče, počak se v Švidu. Mm-hmm. Ne? Mm. In pa je pa betko ponovat se to jaz sem poslušal en ful dober podcast je Hardcore History,
Hardcore History od Dana Carlina. In ena serija je, se pravi, on ima različne tematike, obdeluje v različnih, ko bi temu rekel, skor se realizira jih, ne se vem, part one, part two, part three, pa gre pa na drugo temo in pa je spet part one, part two in tako naprej. Ker se ne moram zdaj spomniti točno, kaj je, ko se je imenovala, ampak je v prvi svetovni vojni. In prav na začetku, se pravi, mislim, da v prvem delu velik bere, se pravi, citira te historične vere in velik imaš sploh med Angleži, recimo. Imaš med vojaki, med temi mladimi fanti, ki se podajajo v vojno, ne, in pišejo domov ali pa pišejo v neke svoje zvezke, dnevnike, imaš veliko te romantike. Ja. Veliko romantike v vojni, ne, kako bodo oni, kako oni zdaj upravljajo neko dožnost za svojo državo in tako naprej. Kako se v bistvu veselijo tega, kako mi čakajo, da bodo prišli na fronto. Ne, in pol vemo, kako grozna je bila prva svetovna vojna. Nekaj, kar zdaj skoraj ponavljamo z ukrajinsko-ruskim konfliktom. Mm. In ja, ker jaz na nek način, mislim, nočem reči, da romantiziram, definitivno ne romantiziram vojne. To je ena taka stvar, ki si jo ne želim. Sploh zdaj, ker sem že star skoraj. Še nekaj, če si star 20, pa uno, si lahko rečeš, ok, bom. Fajn je, da si je nekoli ne želiš. Če se kaj tazga zgodi, ok, sem še mlad, veliko več prenesen, ker pa pol, ker si starejši. Ampak po drugi strani pa je neka fascinacija z orožjem, pa s tem, da nekako želiš še vedno skrbeti za ta del svoje, ko bi temu rekel, svoje pripravljenosti oziroma svojega namena, zakaj si na tem svetu. Mislim, fajn je, če o tem razmišljaš bolj džudoistično. Definitivno, kot samo, bolj kot samo obrambo. Tvoj namen, recimo, je komod, lahko, da se narobe ne razume. Tvoj namen je, da zaščitaš tvoja dva otroka, ženo itd., ampak fora zaščitaš. Ne da ima greš leben zraum zrihtati, ker imate premehan flet. Ne? Tle pa je ta problem. Probam citirati gremo Filipa. Gremo biti defenzivni na mesto. Probam citirati Filipa iz trupla, zdaj pa se ne moram čez dobro spomeniti. Če bo kdo moje otroke, moja familija? Koliko je bilo dobro? Golob ali koga? Golob je bil, ja. Koliko je bilo isto? Kam si to objavil? Da gremo. A imaš to kje? Gremo, to sem na story dal. A si do na story, ampak zihar imaš to, ki je, imaš na telefonu. Oh, a se ti shranjujejo story? Ja. Daj poglej na telefon, če se ti je shranil. Ja, poglej. Kako mu pa to pa pokazali? Boš dal mikrofon sam noter. Bomo slišal zvok. Sej, večin ljudi tak sam posluša. Ampak ja, ena scena je, kjer v truplu v drugi sezoni, se pravi, ne vem, če ste gledali, če ste kaj seznanjeni z liki, ampak se pravi, jaz ti gram Filipa, ki je en tak... in ko bi temu rekel, mal psihopatek, mal tough guy, ampak v bistvu mal pussy. Pa ne, še... Si najdu? Ja. Skratka, pogovarjajo se, ker... a veš, da sem že pozabil mal plot. Kaj se takrat dogaja? Fora je, da za mizo se pogovarjajo, kaj bojo naredil, če se ne vem kaj... Ker se je bizo to nekaj zgodil. Nek threat prihaja. Ne, vsi 30 tle, ampak je fora, da nek threat je in pač Filip reče, veš kaj, vi zbirate, a bi ubil nekdo je vam threat. In vi zdaj da namo spoiler lunin, ko niso gledali, ampak fora je, da ti rečeš, veš kaj, če zbiram med tem, da on men, ali pa da jaz nemam jaz njega obal, ker men, pa man, ne, in zdaj in pa je bilo hecen, ki je Golob s tok istim tonom to povedal. Zdaj lahko kontekst pač... Goloba je pa se pravi z glede njegovega varovanja, pa kdo to dela, pa kdo tako, je Tamilovič. Tako, in je bila fora, je. Da pač ne, otroc, pa to čak zdaj, da vidim, če so to slišali. Zdaj vse, da mu zaščito svojo družino. In tega mi nihče, tudi vi ne, nam more preprečiti. Moje varovanje in varovanje moje družine je nekaj, kar je zame svetinja. Če ogrožaš mene, pa mojo družino, pa moje otroke, ali nimaš otrok, sam pravim. Svoje bom branil, pa preko trupa, če bo treba. Skratka, pač isti energy. Jaz mislim, da te je analiziral. Analiziral je to. To sem se smejil. Ampak ja, je bizaren občutek, da nekak, imaš občutek, da je tako blizu je bilo, pa nisi sodeloval pri enem takem ključnem, pa pri ključnem momentu geneze, tako tvoje države. Bil si od nekoga motivacija.
Ne? Koga ti zdaj ščitaš? Trake, nekdo je ščitil tebe, tako da neki si imel zraven. Branil sebe, svojo družino. Tako, bil si ta družina. God damn. Ja, bizarno, bizarno, da čutiš neki tacka. Da ti je ta stvar toliko pomembna, kljub vsemu. Hm. Ja, ker zatem, ne, lih to sem prej hotel reči, jaz sem razmišljal, kaj je še, ne, ko sem se spomnil na naš 91, sem bil tako, fa, kaj je kakšna taka stvar, ki bi jo lahko še posnel, da je short, pa da ima nek vpliv na vse nas, pa da ni lih korona, no, fucking boring, annoying, ne da se mi z maskami snemati. In dejansko se nobene zadeve nisem spomnil, tako da hvala, da si mi danes Joškota v Dragonji pokazal, da imamo idejo za naprej. Ja, je bil pa en tak, en izmed lepših spominov. Tole, 91. A ni lepo, ko sva, lej, imela so, to sem lik zadnjič sem se s tabo pogovarjal. Mi sva se v resnici s tem filmom ukvarjala delko, ker so se oni z Uno vojno takrat. Več kot 10 dni smo se tole šli, mislim, ne snemanje, ampak vse skup. Mm-hmm. Pa imava en čist lep spomin, brez da je rabel bitke v resnici narobe. Ja. Veš, kaj mislim? Včasih je LARPing tudi čist ok. Ne rab biti zares pizderija za to, da imamo ful lepe spomine. LARPing je zakon. Jaz imam lepe spomine in lepši odnos s tabo od tega naprej in mi je the best. Mi je čist isto, kot da bi bila veterana na česa, ko sva veterana enega projekta. Veš, nekaj sva dala skup čez, cel life bova o tem govorila, evo ne, spet o tem govorila, pa čez 10 let bova spet o tem govorila. To ima ta Tom Cruise, izjava, veš, da je igranje, da je delanje filmov bolj naporno in večje odrekanje, kot pa služenje državi. Valda. To je zdaj ta, to je ta moment. Lej, mislim, kokar za kog, a veš, kaj hočem reči? Ja. Na lestvici od unih, ki so največ naredili med vojno, pa unih, ki so najmanj, apsolutno nismo na vrhu, nismo pa niti na dnu, Jan. Ja, propagando delava. Propagando delava. Ja, in je ful zanimiv, da o tem, in to je po moje tudi tako ful indikativno stanju naše, ko bi temu rekel, kako cenimo to vojno, oziroma ljudi, ki so pri tej vojni sodelovali, to obdobje, da je to en izmed redkih filmov, ki sploh obstaja v slovenski osamosvojitvi. Again, te bom popravil, ampak ki je obstajal, ko je šel. Ja. Kar isto za truplo. Koliko kriminalnih serij je bilo v Sloveniji, ko je šel truplo? Ne vem, če se spomnim. Bom rekel dve, da bom generous, ker eno vem iz 90-ih, pa je mogoče še kakšne, ki se ne spomnim. Od trupla do danes so jih, mislim, da 6 naredili. Ja. Dobro, če prav to tudi malo jahajo, ta val skandinavskih kriminalk. Ja, ampak ne veš, kdaj je bil Skandi Noir v resnic popularen. Skandi Noir so na voju vrteli pač tuj, da je dejansko skandinavski pred truplom. Ne? Jo, ne, sigurno, jezero so pa snemali za truplom, pa so pa jezero val, pa Leninov park, pa ne vem kaj, pa Vrenkota, pa ne vem kaj, ampak zdaj tega ful. Prej pa ni bilo nič. In to pa isto, 91, ko smo mi dali ven, je bil drugi slovenski film o vojni, pa v naslednje leto pa še 3 dali. Mm. So tri, kjer je 3 so dali? Vem, da je bilo nekaj bilo na tekmovalnem tem programu. Pa sem šel gledal, veš, kaj so oni naredili. Oni so razpis za filme na to tematiko dali en mesec zatem, ko smo mi tega snemali. Ne. Se pravi, na mesto, da bi dali en let prej, pa da bi te filmi narejeni. Za 30 so oni za 30 let naredili razpis. In pa noben ni hotel to live action, so mislim, da 3 dokumentarce, ali en kratki film, en dokumentarce, pač tako. Ne, pusi. Ja, niso šli v film, ampak takrat pač dnar se 91 dubo in je lani so te filmi vam prišli. No, ampak, a veš, ni tako, da želimo ful tega zgodbo govoriti. Ni tako, kada izbiramo sami od sebe, kot po moje, to je po moje, škaj, še vedno je, jaz mislim, da nas je premalo bolelo. Preenostavno smo si priborili državo. Pa ne, pa mislim, vse to ne smeš nekako tako razmišljati, ampak razmišlji tako, ne, lej, to je 30 letence. Za 25, mislim, let, za 25 let se noben ni spomnil, za 20 let se noben ni spomnil. Pa za 30 let je bila druga vlada, kot za 20 pa 25, to je prvo, kar moramo razumeti. Drugo, kar je pa, da po 20 letih smo mi imeli še nek plan. Mi smo se Evropi približevali, a ne? In se pravi, mi smo 91 smo se osamosvojili in potem smo šli proti Evropi, 2-4 smo šli v Evropo, a ne?
2003. Ne, 4. 2004. Pridišel. Ajde, 2003 NATO. Tam enkrat. Isti referendum je bil za oboje, ne vem, kdaj smo bili sprejeti. 2004 smo šli v EU, pa 2007 smo evro sprejeli. Izbreku 2003 pa 2005. Trust me, I'm autistic. Dejte pogledati. Okay. Se pravi, 2004 pa 2007 govorim za EU, pa za 1. januar 2007 evro, 2004 pa ne vem datuma pa EU. Ok, Slovenija se je pridružila EU 1. maja 2004. Euro hvala. Je sprejela 1. januarja 2007. Hvala. Okay. Schengen okay. 20. decembra 2007. Mm. Okay. Fair. Se fair sem vedel, da sem zmagal, ampak... Facts, fair win. Kaj se hoti reči? Pač mi smo, a veš, takrat smo bili še tako, da smo bili mi od 91 do tega, smo bili na poti to dosežt. Je bilo to najbolj važno. Ni bilo važno, kaj se je zgodil, ali tako sem gremo. Pa nam je pa malo zmanjkalo cilja. Mi zdaj nimamo, kaj delamo, kam gremo, a imamo kakšen cilj. Pač, a veš, prej je bilo ful lažje. Prej je bilo samo tako, kljukati moramo stvari, ko jih EU hoče, zato da nas sprejme. In pa je bilo še 3 leta za kljukati stvari, ki jih moramo sprejeti, da nam dajo evro. Pa še kljukati stvari, da nas sprejajo Schengen, vse to je bilo dosti hiter, Hrvati so malo dal rabel zaradi nas. Ampak kaj, ko imaš pa to obkljukan, pa ni več tega, da ti nekdo drug govori, nisi več na izpitu, pa ti nekdo pove, kva bo v poli, pa kva se moraš učiti, ampak tako, zdaj bi mogli sami nekaj zbrati, kva je. In nismo, ne? Nač nimamo. No, se, mislim, ni nujno, da nekaj rabeš, se, a Francija, kam gre zdaj, whatever. Tako, lej, Anglija je bilo dolg čas, ker že prišla na cilj, pa je bila tako, da gremo zdaj nazaj. Gremo ven, da smo čez 10 let lahko šli nazaj. No, hecam se, ampak veš, kaj hočem reči. Brexit pač... se ni zgodil zato, ker je bilo nekomu dolg čas. Ja, ampak veš, kaj hočem reči. Ja, razloge, noben ni, ampak če pa tako malo pogledaš, pa ni bilo neki noga, da postaviš cilj, ampak je bilo tako, lahko rečeš, aj prejšen cilj je bil napačen, pa beden, dajmo to zjebati. In en od razlogov, zakaj na 30 let, poleg tega, da je bila druga vlada, kot je ponovat gor, je... Da je tako, fakt, že dolg se ni nič zgodil, gremo malo za nazaj pogled, pa enkrat si dati high five za to, kar je bilo. Po mojem. Jaz mislim, da si malo ciničen, kar se tega tiče. Sem. Vse to 91 država... stvari je malo ciničen. Tako da je ciničen. Mislim, je ravno zaradi tega narejen, ker se je tok fucking high five-ov takrat dejal. Tok so bili zadovoljni sam sabo, da smo rabili en film o tem, da je tako, le, dej, okay. Come on. Dobar. Spominske plakete so si 30 let kasneje postavili. Ampak vsem se mi zdi, da kot država nimamo nekega kar bi skoraj moral imeti, a ne, do neke državne mitologije, skoraj malo mitološki, malo, a ne, odnos spoštovanja do tega obdobja, pa do v bistvu tega dosežka, ki je bil dosežek, da smo državo dobili v bistvu precej nočem reči enostavno, ker a ne, pol, kaj gledaš, pa je bilo veliko diplomacije zadi, pa veliko premišljeno, pa tako naprej, ampak vse, kar se tiče človeških žrtov, a ne, ja. Poglej zdaj, poglej Ukrajino, to je težko prigarano, poglej tudi ja, Hrvaška, Balkan, seveda, ne, ogromenih smrtnih žrtov, srečni, etničnega čiščenja, ampak zato pa pravim, da smo, pa to ne rečem negativno oziroma zaničevalno, ker rečem, da smo dobili zadevo preveč in osnovno. Zato smo pa kratki film posneli. Zato smo pa kratki film posneli in ne celo večerca. Jaz sem rekel, ampak to stojim za tem. In samo enega izmed redkih o tem obdobju in o tem dogodku. Jaz pa to zdaj ni joke, ampak se res, men bi se zdel do recimo Bosancev disrespectful, da bi to bil celo večerc. Zakaj pa do Bosancev? Ker so oni pretrpeli za celo večerc, mi smo pa za njihove izkušnje. A veš, kaj hočem reči? Slovenska vojna je kratki film. Okay. Pa smo dosti povedali o tem. Pa je. Ampak point, ko ga hočeš povedati, pa, a veš, sam kaj Luka, pa nas forum? Sam Luka, kot država ni čist... Vem, kaj hočeš povedati, zakaj je bilo disrespectful, zato ker ne, želiš izkazati neko spoštovanje do... veliko bolj groznega konflikta, kot smo ga mi imeli. Mi bi mogli biti veseli, da ga nismo imeli. To hočem vsekakor, reči, vsekakor. Ampak jaz pa glih to pravim, da je zavest o takih dogodkih v zgodovini lastne države pomembna. In da mi kažemo, se tudi poglej zdaj, veš tudi kako nekak zaničevalno se uporablja beseda o samosvojitelji, ne? Zdaj sploh okoli tizga muzeja osamosvojitve, ki ga furajo. Pač, ampak to pa zaradi tega, ker pri nas vsako stvar politizira za to, da se dela razkol. In je pač, mi smo bili ta plebiscit je bil nek združevalen moment, vojna je bila prisilno združevalen moment,
isto sekundo, ko je bilo konc, pa do danes, so se začeli kregati, kdo je kdo, pa kaj je kaj. In tudi za vojno, prej si rekel diplomacija, pa tako naprej. Tudi za vojno, če vprašaš leve ali pa desne, eni pravijo, da smo jo zmagali, ker je Janša jim orožje pobral, drugi pa ker je Kučan diplomacijo sforil. Isto, nasleden dan so se oni začeli kregati, kdo je kdo, pa kaj je kaj, pa kdo je kriv. Pa kdo more vrniti, pa kdo... A veš? In zato sem rekel, zato ker smo jo prelahko dobili na nek način. Pa zaradi tega, ker je pri nas da so se vedno... lahko, da dejansko ne moreš to, kar si rekel recimo v Bosancih, ne moreš reči, da imajo, da se kregajo v teh stvarih, zato ker se vsi zavedajo, kaj vse so zgubili. Uh-huh. Mi pa sej smo imeli žrtve, za ogromno ljudi je bil to traumatičen dogodek, ampak še vedno nekako kažemo naš odnos, nekak zaničevalni skor odnos do lastne države s tem, da to, skor kot da je to, a veš, nek simptom našega pojmovanja tega. Zaradi tega, ker je pri nas vedno bolj važna... Ni te propagande, te feel good, državotvorne, ekipa važna. Narodne propagande, pa to rečem grdo, ampak mislim, propaganda ima grd prizvoka, ne? Ampak vse kaj pa drugega je, ko gledaš nek ameriški patriotski film, ja, kjer pridejo in bad guy-e potočajo in so yeah, fuck yeah, Amerika. A ne? Tega mi nimamo. Ampak to ni nič noga pri nas. Recimo en Francoz ali pa en Američan lahko gladko praznuje ta, ko sta zmagala drugo svetovno vojno. Pri nas je tudi glede tega, se bomo vedno kregali, kdo je bil kdo, kdo je bil na kakšni strani, kdo, a veš, namest, da bi... Ker imamo povojno obdobje. Ja, namest, da bi mi bili veseli, da smo neki, ali pa, da je nekdo v neki dosegel, da je sam, kdo je bil od koga, kdo je bil ki. In to je bilo še vedno tok živo takrat, da se sam naprej prenaša. In ena stvar je... Pa prenaša se pa naprej, zato ker se obe strani nočta soočiti z negativnimi deli svoje zgodbe. Pa ker obe strani pač nočta v penzijo. Po domač povedam. Če mi ne bi po 30 letih istih dveh ljudi še vedno imeli to v zadju in v spredju, bi se lahko čem drugem pogovarjali pa strinjali, da je dobro, da so takrat zrihtali. Ne? Ja. Pa la gremo naprej, da se novo... To je malo tudi, ko bi tem rekel. Naivno pričakva, da se tudi, če bi si te ljudi odmaknal, da bi bilo kaj drugače. Se Kučan je tudi upokojen. Pa. A veš kaj, nekdo nov bi lahko bil sarkastičen na cute način. A veš kaj bi... Kaj bi predstavili si, da ona dva obeh, da že 20 let ne bi bilo, pa da pride en neobremenjen predsednik vlade, ki ni ne en, ne drug ne en, in da je postavil, nima spomenik osamosvojiteljima skupaj in samo dva objemata tam pred zraven unga konja na železniški postaji. Žvalita ga na hal. Ja, zraven majstra, daš Kučana pa Janšo, ko žvalita ali pa se držita za roke, whatever, in napišeš svaka čast osamosvojitelju, hvala vama. A razumeš? Ja. Pa se lahko vsi strinjamo, da je super, da sta to zmagala in noben več se ne krega, ker je bravo, čestitam pa Jelko Kacin lahko bazarit odzadi drži, da je od vsazga mal Janša z desno roko pa Kučana z levo. A veš, in bi z tega naredili in pa bi imeli nek, ej, pa še Pahor bil vesel, ko je bila sprava, razumeš? Ampak ne, dokler pa ne moramo iti ta en step naprej, da bi lahko mi bili eno, pa ti zgledali nazaj, pa pač tega ne moramo imeti. Se lahko sam 91, ta film se lahko sam predvaja tako skos nekje, pa funkcionira kot tak spomenik. Ne, veš? Ja. Ker je ta... Se na konc naredimo joke točno z tega. Točno to. Ta film je namenjen temu, da delamo joke z tega, da po 30 letih ni nič drugače, pa zakaj si high five dajete, če ste nekaj obljubili, pa te isti do danes ostali pa zajebali. Pa, a veš, kaj hočem reči? To je tako, kot da, ne vem, v Yellowstone si izboril, da jo ta ranč rešil, pa ga pa v 30 letih zafukali eni in isti, pa sami sebi spomenik postavili, da so ga rešili. The fuck? Ful me zanima, ker zanj sva se srečala na popu, čisto zaradi različnih razlogov. A kaj pripravljate še? Pa jaz ne vem. Assigned NDA. A lahko daš kakšno ekskluzivo? Lahko rečem tako, da to verjetno na noben zamero, da vedno imamo, vedno se nekaj kuha, pa vedno probamo nekaj pripraviti.
In absolutno imamo cilje, da, da bi bilo kaj noga. Tako da, ko to pride ven, če še vedno ni nač noga, pomeni, da smo failali. Ne. A se bo to v kratkem se bo kaj razjasnilo? Mislim, letos bi mogel biti, po mojem, jasno. Mhm. Ker truplo je fertik? Truplo je fertik. Zdaj je pa, zdaj se pa... Slej, ko prej bomo neki noga ustvarjali. Slej, ko prej bomo neki noga delali, zdaj pa kolik slej, pa kolik prej, pa bomo videli. Kako pa zgleda, recimo, kako zgleda, ko se pripravljate na te stvari? Kako iščeš, kako recimo iščeš nove ideje? To ne znam, kakšen proces imaš, ne? Ker jaz vem pri sebi, kako prihajam recimo na kakšne ideje, ki jih moram še realizirati. Tako je napačen način. Napačen način je iskati, kva bo ljudem všeč. Ali pa kva bo zdele, kva je zdele in, pa kva je trendi, pa kva... To je ponovat najbolj napačen način, ker pol nisi z dušo pri temu, pa preden pride ven lahko to, ne ti približen, ni več to. Ne? Se pravi, če pa izhajaš iz nečesa, ki se ti zdi, fakt, to je pa nek... Zato je meni 91, koliko... Meni je to... Veš, vedno, ko sem bral te knjige, sem bil tako hippie bullshit, in veš, moraš se res si moč želeti povedati to zgodbo, you can't help but tell a good story, ne? Ampak tle pa sem se prvič res tako počutil, da da fakt, to pa res hočem narediti, pa se mi zdi, da se ful pozna. Tako da je to na svet, ki bi ga dal. Ker ko sem zadnjica menega enega poslušal, pa je rekel, da še včasih tudi, ko si ti, če si hotel se dokazati kot writer v Ameriki, ne, si spec skripte pisal, se pravi, ti recimo House serija je obstajala, House MD, in potem si ti napisal en scenarij za eno epizodo tega, da jim pokažeš, da ti znaš v njihovem tonu in njihovem vibe-u napisati epizode in na tak način so te sprejeli. In zdaj pa pravijo, da niti približen več ne želijo tega, ampak želijo recimo razni Netflixi in tako naprej, da ti priješ s pilotom za svojo serijo, ki je you. Ker se išče nove stvari, fresh stvari in sam tisk, a veš, tako ko pa gledaš te, ne vem, The Maid, ali pa kar, to je zgodba sam nekoga, ko to pozna, pa lahko neki tazga napiše. In nekdo, ki je sam gledal, ne vem, 600 epizod Housea, pa lahko napiše še 601, ne more Maid napisati. In se mi zdi, da je vedno fajn, da se vprašaš, kaj je, vse je cheesy, ne? Pa kaj imaš ti zapovedati, kaj je tist, kar je, kar imaš ti zanimivega, ki ne more noben drug povedati, pa to narest relatable. Mm-hmm. That's it. Mm-hmm. In kako pri tebi zgleda? Skoraj sem padel. No, ta stol. Kaj mi daješ? Kaj mi daješ? No, sem vedel, zato sem... Cel cajt se pritožuješ na tem stolom. Težil sem 45 minut. Zdaj pa na Red Bullu zadet. Ja. Skačeš. Rekl sem, da me bo stol katapultiral in zgodil se jo. Čak, da se moram lepo dati nazaj. Ne, še tako vprašam, ker, ker se mi zdi, da tam zunaj je ful nekih pravil, ne? Ful nekih pravil, kako moraš pisati, kako ne, kako moraš scenarij zgledati, kako, ne vem, kakšna je struktura, kako se razvijajo liki. Se naprej rabiš, da jaz sem pogledal to, da problem je, če greš ti ful vse razvijati, ful jumpaš gun. Zdaj odvisen, zakaj pa za koga delaš, ampak če ti hočeš nekoga, ne vem, prepričati, da te podpre pri temu, da boš to delu, rabiš naprej dobro idejo. Nekaj, zanima me, iz tega naprej delaš, ne, da ni, a veš, da ne zgubiš ti en let, pa ne vem, kaj vse pripraviš, pa nekdo mu sploh osnovna premisa, ideja šova ni všeča. Ne? Ne, ampak Slovenija se mi zdi, da je tlele, tudi kar se scenaristike tiče, zelo v nekem takem infantilnem še razvoju. No? Ni nekih presežkov sploh. Ker se mi zdi, da ko gledaš recimo serije, to, ne vem, tudi opažam, ne vem, pri... Zdaj se je začel malo razvijati. Pri tem, recimo, ja. Ko imaš, sploh ne vem, kaj so gledala zadnjič, z Mašo so gledala Vrenka. Ja. In je, kukor je igralsko, čeprav tam je tudi igralsko, kdaj je malo tako napol. Meni je malo, mislim, tako zdaj... Pač tako je, kada bi komisarja Reksa gledal, sem pač slovensko vezel. Ampak da bi na koncu bila basen, pa bi ti nekdo še nauk povedal. Ja, ampak tlele se... Mene je sam to malo cringy. Malo je cringy in tlele se... Spoznal sem in povedal. In to je problem scenarija. To je problem piscev. Ja. In tudi
tako visoko, visoko budžetne zadeve, kukar je bilo truplo. Uh-huh. Ne truplo, sorry. Jezero. Vse sem vedel, kaj si mislil. Vem, da si vedel. Nisva se zmotila. Ne, ne, pač posinkala so se, tudi ne raba besed spoh. Je, se vidi, da počepne, da najbolj počepne, dober, pustimo zvok, to je bil problem tam, ampak... A si spet... gledal Leninov park? Sem. Ni mi bil všeč. Cel zaplet mi je bil zanač. Ja, a veš, ko sem prišel... Ko... Vse je bilo bedno. Bedno je bila podlaga že, pač sam zaplet, sam ja, plot je zanač. To je zdaj mid-season twist in zdaj bomo šli v drugo smer in pa se Ani rekla, ne, si to ima sam tok epizod, ki ima pol manj od jezera. Voda. In sem ja. Tako, kaj? Ja, tri to epizode. Najbolj, to je najbolj obvious answer. In je problem tega... Ne, sem, tam je bilo, tam je bilo full jaz, problem. Jaz sem razmišljal... Tam je že knjiga problem. Ja, jaz sem razmišljal, da je tle ena stvar. Ne? Če jim ti delaš crime mystery, a ne? Ryan Johnson zdaj dela full teh zadev, pa so fantastične. Glesanje, ki je bil šeč. Ja, grozen. Enka, dvojka. Knives Out je bil cool. Knives Out, ja. Glass Onion. Glass Onion je bil fan, ampak drugo, ampak zdaj je pa Poker Face serija njegova. Je že zunaj? Ja, in je super. Uh-huh. Je pa v bistvu ta Nataša. Je tudi whodunit. Ja, uh-huh. In je ta Nataša iz unga, veš, ki je bila in na Time Loop ujeta, ki je tako kot malo Groundhog Day. Russian Doll. Russian Doll. Yeah. Ta Nataša, ne bom se spomnil prijimka, ona zdaj igra v tej seriji. In je v bistvu serija, ki se... Ta grda frendica iz American Pie. Natasha Lyonne. Yep. Evo, ona. Nisem niti povezal, da je bila tam. Ampak no, ona je v seriji, ki sicer se linearno naprej dogaja, ampak ima vsaka epizoda svoj case vsen in je totalen Columbo. Ona pride in pol reši en murder case in je fucking dobro napisan in je mm-hmm. fun. Fun as hell. In fore v tem, da sem šel pa gledati, koliko ljudi to piše in je en. In mi je bilo svakati čast, da napišeš. A je on Ryan Johnson scenarist? On je created Bogu, by, okay. Pa je pa nekdo drug. Ampak okay. Moj point je, da ponavad za Murder Mysteries itd. za TV ali pa film, ti rabiš writer's room, več ljudi, ker mi štirje zdaj si lahko spomnemo toliko kompleksno, da en gledalc ne bo v real time nas prehitel, kaj smo si zmislili. Če se en človek zmislil, bo tudi en človek po gruntu. In se mi zdi, da jaz nikoli nisem bral knjig zdaj od kaj, tada je golo pa kaj. Jaz sem prepričan, da ko ti bereš to knjigo, veš pa so možgani zaposleni že s tem, da berejo. To vsem pa v kapacitete vzame tehnična plat tega, da ti bereš. Tis, kar ostane kapacitete možganov, pa lahko razmišlja zraven what happens next, a ne? In tle si ti lahko pred bravcom tako, da to štima. Ko pa ti to daš v serijo, gledalc v nasprotju z bravcom je ful bolj, on sam bolj. On ima cele možgane frej, da razmišlja. Nač, ful manj tasking on the brain je. In ko ti narediš whodunit, ki ga ni zadost kompliciral, ti ga bo folk po gruntu v 5 minutah, tudi poprečen gledalc. In to imam jaz problem s temi serijami, ko sem tako pogledam 3 kadre, pa so tako, vem, kaj se bo zgodil, pa tako, ok, a je tok obvious, ali bo nek twist, in pa pogruntam, da jim je zmanjkal cajta za twist, in da je bilo tok obvious, in so tako, da come on, pizda. Ne se vas usede 5, skomplicirite tok, da bo čuden, koliko ste skomplicirali, pa bo vsem boljš, kot če sam tako, od A do B. Obaj ti živi skinhead, ki ima pištolo, in on jo je obal. Kje je twist? Nega. On jo je obal. Tako, sorry, če sem komu spojil Leninov park. Ja, spojlajo ga že avtori, ki tako slabo napišejo vse skupaj. Ne, cela fora hudanita je, da če si dovolj pozoren, da je vse pred tabo. Ja, da ko ga in drugič da, gledaš, rečeš sam res. In da teoretično bi lahko pogruntal, ko bi gledal. Če si dovolj britan, bi velike tudi pogruntaš. Ampak, kdaj se to zgodi, da pogruntaš? Ampak, ampak pogruntaš ta prav cajt. Ali pa eno od 7, pa si tako fakt recimo, misli, en del za danes. Tako, jaz to pa ve, si jaz, vesel, ko si jaz enega. To kot truja Maši, ki vsakeč je gledala, sem tako, evo, leze, to bo važno. A to so naredila, ne? Tako je safe pokazal, a veš, zakaj to pokazal. Ali kako so pokadrelali to, ja, a veš, ne, ja. Te scene, pač annoying si, z mano je, tudi s tabo je po mojem groznem filmu. Če bi bila skup gledala, bi bila katastrofa, ko bi tekmovala, kdo bo prej drugo. Tako kot uno stereotipno, uno, black family, ki gledajo film, pa se vsi berajo v ekran, kao, no, don't go into that room.
Kaj se zgražaš? Stereotip je, ne pravim, da je dober. African American family. In tako, ja. To, ja. Eno, pač, hecam se, ne vem, kako je prav več. Anyway, in to je neka pogodba, ki jo napišeš z gledalcem, ko se greš te stvari, se pravi, ko se lotiš tacga žanra. Ja. In kar recimo sem jaz zameril, itak Ryan Johnson zameram že to, da je uničil Star Wars, pa pustimo to, je da... Kjer Star Wars je on del? Drugi. Drugi od tonovih treh. Tom K. Luke čist emasculated. Tretga je pa delal spet J.J. Abrams, ki so videli, da so zajebali. Tega nisem gledal. Ja, ni dobro. Protestno sem nehal gledati, ne da se mi več. Sej prav. Star Wars, ene par stvari je bilo dobrih, kar se Disneyja tiče, Rogue One je bil dober, Endor Rogue One je bil dober. Endor, Endor je super. Sej, ker sta svoj žanr. Wait for it. Pridemo nazaj. Ne, ampak kar sem hotel reči je, problem z, recimo z glesanjem folk, ki bo gledal, če boš še gledal, je v tem, da ti je pol filma ti je skritega. In je nekje na sredini twist tak, da te spet vrne nazaj in ti pokaže še drugo polovico. In je tako... Se pravi, hočeš reči, da nisi nikoli imel šanse sam opaziti in razvozlati. Ne, ker ti avtor skriva pomembne informacije in ti jih na polovici začne razkrivati. Če greš zgodbo sprot zraven in ne, imaš vso šanso razvozlati. Lih govorim o tej pogodbi z gledalcem, ki jo narediš, je, lej, jaz ti bom povedal zgodbo, možnost je, da boš pogruntal, da lahko pogruntaš, kaj, kdo je kriv, who done it, ampak vznemirjenje, ki ga čutiš je, a boš prehitel avtorja, ki ti proba predstaviti zgodbo, ne? A boš pogruntal predem, da ti bo pokazal. Prav gledat, in tega tam ni in zato je Glass Onion trash. Usual Suspects, Osumljenih pet bi mogli gledati, pa pogledati ta končno sekvenco, tiskanje, ko dojame pa se stav. Pa bi mogli iti nazaj film gledati, a je tako posnet, da ti lahko Kobayashi prebereš na šalci, a ti vidiš v fokusu, kaj je za njim na tabli, ko me prav zanima, a je tako, da če si Sherlock, bi bil sposoben to sprot dojeti, ali je tako posnet, da je tam, ampak ne moreš vedeti, dokler ti na konc ne pokaže. In jaz mislim, da je znak recimo režiserja ali pa pisca, ki spoštuje svoje gledalce ta, da jim da to možnost v tem žanru. Valjda, ja. Ne? Lizajn sem se z Godlerjem pogovarjal, piše za isto kriminalko, isto piše Whodunit, in je razlagal, recimo Agatha Christie vela za eno izmed avtoric, ki je na tem področju the shit. In sem ga vprašal, sem rekel, kako si se pripravljal na pisanje tazga romana, ne? Ker to je full specifika. Jaz, če bi se zdaj moral lotati nečesa tazga, bi bil tako, nimam pojma, ne? Bi moral moraš raziskati elemente, moraš tiste klasične, ne, ko bi tem rekel, točke, ki se dogajajo v zgodbi, tako da mal, ker genre expectation je nekaj, kar folk, ki se osede, pa ok, zdaj bom pa grozljiv, ko gledal, pa čakuješ ene stvari, da se bodo dogajale. Ne? Če se te stvari ne zgodijo, si tako, no, ok, I've been cheated. Če se ne zgodijo, sem moral z dobrega razloga ne zgoditi. Da si, fajn je, pri žanrih je fajn to, da imajo ljudje, če vejo ali pa ne, imajo formulo v glavi že vtisneno, kar pomeni, da ti lahko... Dejmo subvertirati žanr, ne? To je Rian Johnson, ne? Dejmo subvertirati Star Wars, ne. Ampak subvertiraš ne moreš subvertirati Star Wars. Samo na način... Brez da ga ne uničeš. Ja, mislim, lahko, ampak ne na tak način, kot on misel. Se pravi, ljudje imajo vtisnen v... pod zavest, tudi če ne vejo, da pri grozljivki, ko bo nekdo šel v WC, pa bo odprl omarco, ko ima špego, ko jo bo nazaj zaprl, bomo v omarci videli killerja. A ne? In to je pravilo žanra in ti veš, da bo to. In ko mi subvrtamo to, da ona zapre nazaj in tam ni nobenga, te puno, ko si pričakal, da bo, se ti sprosti, takrat si najbolj vulnerable, se ona obrne in izkoči v glavo in te bo toliko bolj prestrašil in je bil žanra subvržen uporabljam proti tebi za še večji efekt. Se pravi, takrat, ko si bil ready, te ni ustrašil in te lihko nisi bil ready, je ustrašil. To je super. Če pa sam, to je okay. Če pa sam narediš subverting žanra tako kot D&D v Game of Thrones, pa fucking uničuješ za devet. Uničuješ, dobro, pa ne slediš zgodbi tako, ki mora biti, pa a ne, šuhornaš neke svoje ideje nekmu avtorju, ki je napisal nekaj, kar ljudje gledajo zaradi tistega avtorja in pa hočeš to narediti svoje in so tle problemi. Ne? Ampak kaj je bil spoh moj point? Moj point je bil, da
Ja, glasanjen je trash. longest trend. Ne, ampak... Poglej si Poker Face všeč. Bom si pogledal Poker Face, hvala, bom. Čeprav Rian Johnson ni moj favorite režiser. Sem bil pa, moram pa priznati, da sem pogledal, prav zato, kaj si mi ti rekel, da pridejo Space Nazi, da se takrat dobro začne, Andor. Uh-huh. Ker sem mislil na pogled, tako prvo pa drugo epizodo, pa je bil tako res slow burn, tako počas se je dogajal, in se mi ti rekel, dej, pogledaj do konca, kaj pridejo Nazi. Najbolj sovražem, moj prav quote mene je, sovražen, ko mi nekdo reče, glej, ampak moraš do četrte epizode. Ja. A veš, koliko je to pogosto? Pa tako, mislim, da je celo, ne vem, z, ful tudi z priznanih serij itd. Je pa da je zdrž, pa je skoče, halo, če ni v prvi dobro, zakaj bom to gledal? Ampak Endor sem si pa nekako želel, da bi bil dober, ko sem gledal te tizerje, trailerje, prispevke itd. In sem videl te, a veš, brutalizem, pa to mi je fajn, pa, pa videl sem to igralko, ko to Nazi igra. Sem bil tako fakt, rad bi videl to, ko me zanima, kako bo. In three episodes in, kar še nismo bili tam, sem bil tako, še eno vam dam, iz čistega sarkazma bom četrto pogledal. In pa se je pa začel, sem bil tako, ja, evo, to, te gverilske pa džungle stvari jaz ne moram. In ko so tam po unih travnikih bili stoli, sem tako, come on, dejte se že spraviti, dokaj. Pa pa rata super, ampak res rata super. Dobro si rekel, Star Wars za odrasle. Pač ja. Dejansko imaš občutek, da je, da je neka serija, ki ne podcenjuje gledalca. Pa ne samo, da ne podcenjuje, ne proba biti za tako široko publiko. Mm-hmm. Veš se, Star Warsi niso sami krivi, da so v resnici so bili to, so bili filmi za mlade. Ne? In tudi vsak nov Star Wars, ko so naredili, folk se tog na internetu norca dela iz Jar Jar Binksa, sorry, Jar Jar Binks je tam zato, ker Star Wars vedno bil tudi za folk, ki je star 9 ali pa 12. Zato pa se ne štihajo not, pa ne vem, jošk ne kažejo. Pa, ne? It's a family movie, oziroma naprej je bil kid movie, young movie, pol je ratu za celo familijo in sam zato, ko si ti zdaj star 70, ko si prve filme gledal par 12, ne pomeni, da je zdaj za 70-letnike, je za nove 12-letnike. Ne? Pa se pa pogruntali, da če naredijo toliko enih Star Warsov, da lahko naredijo pa tudi kakšne za ljudi, ki pa so pač, ki pa ne bi smešnih vesolcev gledali, pa ne vem, pa bi kakšne deeper stories, pa ki jim je tudi všeč TV drama taka kot na nivoju, kot danes obstaja. Se mi zdi, da to so pa naredili to. V bistvu mi je tako ful HBO Star Wars, če, čeprav ni HBO. Ka prej sem se, bom hiter sam skočil na eno, prej sem se spomnil, ko so še v TV-ju pa tem govorila. Pa ko si HRT ena pa dva omenil, se spomnim, mi smo imeli vikend na Dolenjskem, sem se še vedno tam, ampak ne vem več na hod. In tam je na sobno anteno je lovil zelo slabo Slovenija 1, malo Slovenija 2, pa če sem malo drugače obrnil, si še Hrvate ulovil. In to je bilo predanje, sploh še pol kasneje je A kanal je še nekaj lovil, Pop TV ni tam lovil. In jaz se spomnim, da sem, pač ko sem polet, ki je hodil na počitance, sem, ko so vsi šli spat, sem tam ob ene polnoči se je začel, polet sem imel Hrvati, se je rekel, letni retrovizor, kar je bilo kao, ne, vzvratno ogledalo in oni so vrteli kao za cel let nazaj, se pravi, če so prej, so verjetno enkrat na teden nekaj vrteli, zdaj so pa tako vsak dan ob polnoči enih. In so v bistvu, tam sem Oz začel gledati, ki je bila prva taka, a veš, si, da, meni je, Sopranovi so meni najboljša serija vseh časov, ampak jo vsi dajo za prvo te vrste, pa je bila v resnic, po mojem prva te vrste je bil Oz, ki je eno leto prej, ali koliko je pršel. In jaz se spomnim, ko sem to gledal vsak dan, tam, ob, in to je pa trajal. Koliko si bil star? Fuck, to... to vem, kaj se... Pomen, 2000, 2000... Koliko nekih posilstev je v Ozu. Ene 12, 13, kaj tazga. Lih tok, da sem šel še, da sem šel po mojem zadnjič, unoh, babici pa dedku med počitancami, uno, na vikend. In to so vrtel Oz, Sopranove, pač HBO, šo, Hrvati so kovali HBO šove, ko so jih po mojem z enoletnim zamikom enkrat na teden dajali ven, pa so jih pa po let, so jih pa sam šibali enega zdravlja. Jaz sem to do 3 zjutri, tam pa sem pa spal do 12. So te zadeve gledal in to je bilo meni tako, sploh nisem cenil, kjer switch
se, se, to je takrat, ko se je zgodil switch iz Ksene v to, kar imamo danes. Ne? Jaz se spomnim, da sem... Premium TV. Jaz sem te stvari še dobil tako na DVD-jih. Tako ne vem, prve 4 epizode Sopranovih, ali pa ne vem, prva sezona Sopranovih je bila tam 4 giga, si jo lahko spravil na, recimo na DVD. In si tam, kdo bo DVD? Kaj, oh, fuck, bolano. Kaj bolj old school to, ali na sabno anteno, fucking na Dolensko. Ne, ko sem ne tekmujem s tabo. Obrača, da... Eš, Luka, ti si one upper, jaz ne tekmujem, jaz ne tekmujem s tabo. Jaz ti samo delim svojo izkušnjo s tem, kdaj, kdaj sem tudi jaz opazil ta switch. In za me, recimo, je bilo pa ena stvar, je bil pa Dexter, pa Battlestar Galactica. To je bilo pa tudi v gimnaziji. In Battlestar Galactica je bila 2003, ali miniserija pa 2003 mogoče. V ta tandem spada še Prison Break zraven. Prison Break. Prison Break. Zadevo, ja, ja, to, to so te Counter-Strike, igram do enih zjutri, ko grejo Nemci spat in pa gledam Prison Break do treh zjutri. To je ta genera, to je 2-4, 2-5. Ej, me, jaz... Battlestar Galactica, najboljši, sorry, najboljši sci-fi show vseh car. Hands down. En izmed, lik gledal sem zadnjič na eBayu, rabim za, za tlele, bi rad dal v studio še neki od, od Battlestar Galactike. Sem gledal te modelčke, veš, Viperjev, teh letal. Hodav. Tako da moram bidati na enega, ker je čist fucking hudi. Sci-fi. Se ne vem, tle je, ne vem, tle, Mass Effect je recimo tudi, ker je tudi en tak... Tako kulturno razmišljam, kva lahko še kaj takole gor damo iz vseh teh cajtov. Stockholm plakat. Si mi ga poslal zanič. Bomo ga nekam dal, da ne bo preveč Luka Štigl. Lahko daš novo steno, ko se ne vidi. Da nam zgledal. Da ne bo tumač. Da nam dick sucking. Ja, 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 moramo. Moramo. Zaenkrat sem zadovoljen. Moramo malo še popolniti tole. Moj ampak, film, moja serija, pa Jezus. Ja. Tam od zadi. To, to si ti. Jesus has my back, pa gosti ga morajo gledati. To, to, to. To je namen, zakaj je za mano. Ampak, ja, viš, ampak spet prija do tega, nekoliko so serije v bistvu bile tist, kar so nas poganjale, kar je bil naš nekak, naša izkušnja. In ne toliko kino. To je ful dober point, nikoli nisem tako razmišljal. Ampak, ja, bolj je ta TV izkušnja, DVD izkušnja, kot pa kino izkušnja. Prvo se spomniti, kaj sem, a sem doživel, po moje sem na zadnje, tako da zadnje spomin, ki ga imam, da sem doživel nekaj tacega, je bilo, ker sem šel Interstellar gledati v kino. Ker je en efekt, ne, spok z zvokom, pa z vsem tem, tam je... Jaz sem ful doživel v ta novem tapgranu, tako da sem ker si Cineplex lik odprl, sem bil tako dead, da vidim, ko bo zihar boljš. Prav tako z Diso bom kolose izdele, boli me, kdaj mi bo žal, ampak... Ne obnovijo način strgane vse. Mej strgane zice sem, ne pa platna fucking shit. In sem šel v Cineplex in sem gledal Top Gun, sem bil tako, ja. To. Jaz sem se smejil, po moje, čez večino filma. Ampak smejil tako, malo nostalgično, malo nostalgije. Ne režel, ampak sam to. To sam joy, sam veselje, sam sreča. A veš, kaj sem bil jaz najbolj vesel? Bila je ta era, ki je bilo treba pogreti vse filme iz našega otroštva, pa si imel Rocky, 27 Rambo, 28 Die Hard, 45, vse, ne, se je začel. In to je malo sprožilo tudi te Expendables, pa tako naprej, ne. In Expendables so bili tako ful huda ideja. Pol pa čim so šli v 2 pa 3, so pa iz neznanega razloga probali mlade v furat kao novo generacijo, naresti jim bilo tako ne model, nismo prišli za to gledati. Ne se to naravno zgodi. Ne si te mladi zaslužijo skozi druge filme, da rata enkrat legende, v redu. Ne probati zdaj ti, nisi Barcelona football club, pa da imaš zdaj ti junior ekipa, pa boš zdaj, a veš, jih treniral, pa jih legendam zrandal, da se naučijo fuzbol. Ne. I don't fucking care, ker Hemsworth 45 je to, pa nekaj, who gives a fuck? Pa neki wrestleri, ki jih ne poznam. Ne, pač prišel sem po Stallona, pa po Švarcija, to mi dej. In sem tako, ko probajo tako na ta imena sforsirati nekaj, ko so tako, pa ponavad so to vedno nekaj, ko pol čez 3 leta niso več relevantni. Če greš zdaj gledati Expendables 2, po mojem imaš 5 nekih mladih akcijskih junakov, no, tako zdaj spoh ne veš, kdo so, ko jih nikjer več ni. In zato mi je bil Top Gun všeč. Ko je prišel, pa sem videl one mladi, sem bil tako, zdaj bo ono, passing the torch, zdaj bojo novi, in se ni to zgodilo. The movie was fucking about him. Vsi oni so dobili svojo šanso.
super odigral, on model z unimi brki je bil legendaren, the best. Razumeš, so se uspeli dokazati zran, ampak je bilo tako, ja, lahko se zraven pelaš, ampak to je fakt. Jaz sem se naredil, ampak so naredil, razumeš, naredil so mladega gusa, ker je bilo tako, ok, ja, spet je gus. Cute. Pa so naredil wannabe Vala Kilmerja, ne, Val Kilmer, kako je že bil, ja, Val Kilmer, Val Kilmer tam, ja. Ampak ta, ja, ta zatežen, ta, ja, bad guy. But the pa je bil ful dober, na koncu spet, spet twist, v bistvu je good guy. Ja, ist, ja. Isto, kaz, kako je že, kako je bil že njegov call sign od Vala Kilmerja, je bil... Ne, to Iceman? Sem, to sem pa res. Iceman, hvala. Iceman. Ja. Iceman. Ampak kaj ško je pa Star Wars to naredil, da so sam še enkrat se isto z Death Starom posendali, smo bili tako... Jaz nisem toliko zameril, jaz nisem toliko zameril, ker pa sem še teko... mislil, da je nek, ja, ni da je reboot, nek meta, da je ni nek reboot, ni remake, meta razlog, da so to naredili. Ja, za tiste, ne, ki so smislu... stari 12, pa so bili stari nič, ko je bil prejšen, da še enkrat lahko to doživijo, pa bo šlo pa nekam drgam, sam ko pa nič. Ampak tudi Star Wars je že od samega začetka bil načeloma neko kvazi arhetipsko, ne, arhetipsko, ja, zgodbo je govoril. Ne. Ok, spet rebootaš, ne, spet govoriš isto zgodbo, sam drugače. Ne. Time is a flat circle, ne, vse se ponavlja. A hero with a thousand faces. Ne. Vedno ena in ista zgodba. Kylo Ren je bil nov Darth Vader, pa spet so razfukali zvezdo. Ja. Se pač iste zadeve. So, tako, ne. Tako, tako. Kaj že govorim o teh remakeih, pa me zanima, da je res Time is a Flat Circle. Kaj ste mislili o Matrix rebootu, oziroma Matrice 4? O, katastrofa. Nepotrebno. Katastrofa. Jaz sem polovico pogledal, pa sem pa DNF-jal, sem rekel, I can't do this anymore. Nisem mogel pogledati do konca. Za nič je bilo. Je bilo preveč tako nekih referenc samih nase, pa... Ja. To je spet... Drkanje samo nase, to. Ne, kaj pa vem, ker bilo... Z razlogom ga niso nikoli naredili in pa so ga naredili. In že znotraj, ne vem točno, kaj je bilo, en del dialoga je bil, kjer celo, mislim, da, mislim kako, že kako so postavili Keanu Reevesa, da on je nek programer, ki ustvarja neko igro, ki se imenuje Matrica celo, kjer lahko delaš te stvari, ki so jih delali v prvih treh filmih, skratka, vse je bilo toliko ena referenca, na referenca, na referenca nase, ja, da se je videl v bistvu ta zaničljiv, prav zaničljiv odnos. Pa spoh ne vem, kaj so hoteli dosežiti s tem, ker se pravim, sem nehal na polovici. To je bilo slabo. Ja se v bistvu ne spomnim, kaj se zgodi. Neo ta proba je prepričati, da ni bil zares Neo, ampak da je bilo to vse, ja, v video igri, ali kako je že točno bilo to grozanje. Nakorat se grem. V bistvu ima, pazi to, ja, to je bila scena. Neo, šef pokliče Neota v svojo pisarno, da mu zateži, da pač oni morajo to igro narediti, zato ker so jim iz studija naročili, da morajo narediti nov del te igre. Ja, sami sebe upravičujejo, pač tako. Ona je, se pravi, Lana Wachowski je napisala v scenarij. Sama se popravičila, zakaj to dela. Je dala napisati, no, studio me je prosilo, da moram narediti še eno, ja, še en film. In bilo pač tako, o bok, ja, pomagi, fuck off. Prav, pač... na kurac si grem, ko bom še tretjič Tarantino omenil, ampak on je pa tudi rekel, da mu je bil Matrica najboljši, celo najboljši ali pa top 3 filmov, dokler niso 2 pa 3 naredili, ki mu je post festum uničil enko, ki mu je mitologijo uničil, ker enko je fantastičen film, ampak pol ta mistika, kakšen genij je to naredil, ko pol vidiš dvojko pa trojko, pa vidiš, da ni genij, ti ima uničil enko in mu je to ful spustil in se mi zdi, da ta film je pa verjetno še bolj spustil, ima pa on pravilo, da ne kurca zadev, ki so trenutne, ki se mu ne zdi fair, ker s tem vpliva na kariero nekoga. Ne? Kar pomeni, da ne bo tega povedal, ampak verjetno mu je štirka še za 50 mest spustila enko. Ja. A si videl, da so naredili remake White Man Can't Jump? Sam, 2 dni nazaj sem trailer videl. Jaz sem ga danes. Veš, kaj je top comment? You didn't need to remake this. Let's leave it at that. Ja, zakaj? Pa, a veš kaj pri takih zadevah jaz pa pomislim tako, ajde, da bi imel 2 res, res, res talentirana igralca, ko zdaj, ko bi tako, fuck, veš, koliko bi pa ona dva odlobila to logo boljš od originalne, ampak je tako, ne, ka vedno najdejo tako 2
Poprečna, prvič vidiš... Jaz sem jo prvič videl v traileru. Ja, daj sam še enkrat pogled fucking Woody Harrelson. Zajbavaš. Kdo je igral enki? Woody Harrelson. Woody Harrelson pa Wesley Snipes. Wesley Snipes. Ja, Wesley Snipes. A veš, fucking legendary. Yep. Zdaj boš, koga boš dal, da bo nam iz tega? Mislim, to je tako, kakor... Ja, okej. Okay, zato, lahko, da bo na Hulu. Ej, lahko ti daš Miley... Kot on-demand film. Ja, lahko daš Miley Cyrus... narest komad od Dolly Parton, ker je fucking talented, pa ker je iz teh krogov, pa bo naredila neko svojo interpretacijo, pa rečeš, wow, bo mladim prinesla to, kar mogoče ne poznajo, a veš, še enkrat obudila to, ja, make sense. Ne boš pa dal špeli z Atomic Harmonic narest remake od Dolly Parton, sam zato, ko nam je dolg čas v 2023, pa bi še enkrat to slišal, pa greš reči Dolly Parton še enkrat poslušati. Ja. Kar ena, dva modela, kar en film unnecessary. Ej, sorry Nikita, malo sem paranojčen. A zihar imamo na C-u dost prostora? Dej, please checken. Ja. Ok. Sem preveril. Si preveril. Ker sem dobil danes eno opozorilo, da je tako sem še 3 giga. Sem videl, ampak ni za C-disk, tako da ne se kje. Ok. A na C-disk shranjuje. Ja. Ja, pa porodni krči, veš. Pa porodni krči. Spet nova sezona. Jaz in... sem tukaj zato, da se sekiram, ne ti. Ok, hvala. Kje so ostala? Sorry za tale crazy jump. Ne, ampak kaj veš, zakaj sem te prej vprašal? Malo tudi kako nove ideje. Ful me zanima malo proces, ker imaš uvid malo v background tudi kako se dela pri nas. Uh-huh. Ker si šel tudi čez ta proces tudi recimo na voju. Drugačen je zdaj, kot je bil. Posta pa še 2 problema za tačka tle. En je pač, da itak ne smem več kot to govoriti. Drug je pa, da tudi, če govoriš na splošno o sistemu pri nas, so sami eni, ko to delajo, se pravi, govoriš o tem enem specifičnem, o katerem več kot to pač na žalost ne moram povedati. Dostkrat me folk sprašuje, pa jim moram pa povedati, da nisem bil del tega, ampak zanima jih recimo, kakšen je proces, da nek streamer, tako kaj recimo Vojo, vzame tvojo serijo, da jo lahko dejansko viš pol narest. Kako zgleda cel ta background? Kako se pripraviti, na kaj moraš paziti, kaj zahtevajo tebe, kako, samo kaj rabijo, kaj moraš poslati? Zelo dobro idejo moraš prideti. Ampak spet, zdaj nočem nekomu dati false hope, ker so drugi časi. Ker zdaj lahko dam na svet nekomu, ki bi rad bil writer. Močno dvomam pa, da smo še včasih, kjer bo nekdo pršel, pa bo kar produkcija, pa kar to del. A veš, da bo pršel, jaz imam pa dobro idejo, pa bo je rekel, ja super, mi to kupimo 5 na rest. Zdaj govorim v imenu nekoga drugega, kar ni prav, tako da to morajo oni povejati, ampak... Mislim, lahko govoriš recimo o tem, kakšen proces ste vi imeli, kako si ti spravil truplo, prvo, drugo sezono gor. Ampak je pa treba razumeti, da je bilo to včasih, ko je bil Vojo nov, pa je imel par 10 tisoč uporabnikov, zdaj ima pa verjetno par 100. Ne? In takrat smo imeli malo to srečo, da smo, a veš, mi smo bili pogosto prvi, ali pa med prvimi, tako ko smo bili med prvimi na YouTubu, seveda mesto Petelinov orav ledino, pa je bil Mrčetič, mi smo ponadili lih pol leta za Mrčetičem vse delali, to smo so bila sodelavca dosti sajta tudi na popu, pa so se pa tudi iz tega velikrat norca delali. On je dal to Dan ljubezni ven na YouTube, mi smo dal Modern Fund Pariatu, potem je on za Vojo dal Dvoje, smo dal mi takrat Alfa Mikiča, pa pol Truplo, pa tako naprej. Vedno nas je za ene pol leta prehitil. Edin na movie to prvem, evo, sem pa jaz zmagal, pa bil on drugi, sem bil tako enkrat v life, sam zdaj ima pa najbolj gledan film, tako da... Težko ga bom zdaj ujel po tem. Ampak takrat smo mi, ja, bili, a veš, right place at the right time, ker smo v bistvu bili te pioneri pač spletne produkcije, ne? Prvi, ko smo neke serije za YouTube in tako naprej delali. In so potem, ko so tudi oni iskali, je bilo to lažje, ko je bilo tudi z njihove strani neko zanimanje, da bi se to delali, pa noben tega ni resno imel takrat, ne? Tudi
te ljudje in te produkcije, ki zdaj snemajo z njimi z največjim veseljem, so takrat roko na srce malo to gledali nadal, ker ah, to ni zares. Ne. Se spomniš, ko smo mi snemali truplo, tudi ko smo imeli prav igralce zraven, da so njihovi kolegi in te razne društva in podobne, ki so se pa, ki so skoraj da ne zaničevali, da so del tega, kar mi delamo. Zdaj pa to na... Res? To pa nisem slišal. Ne bom zdaj nikogar poimensko, ampak je pa bilo tako, a veš, da je kdo rekel, pa kaj se to greste, ne vem, to ni se... Kaj ti s temi mulci, kao? To ni resna produkcija, pa tako naprej. Zdaj pa te isti ljudje bi si eno roko odrezali, da bi nastopali, snemali ali dobili kar tako. Tako da. Ja. Kodak moment. How the turntables have turned. Lep neodgovor, Luka. Hvala. Razmišljam, lep, da bi kandidiral. Ne odgovor. Ne, pa nočeš teh stvari govoriti, ker... Nočem izobraževati konkurenci. Ne, zabavim se. ne, mislim, jaz ti lahko rečem tako. Jaz ti lahko povem, kako leta 2018 prodati serijo Komod. Samo je useless info za 2023. Se je toliko spremljeno. Katlega nivo? Ja, absolutno. Ampak verjetno še neke forme še obstajajo, ne vem, mislim, moš napisati pilota, moš poslati sinopsis cele, ne vem, sezone. Ja, ampak kaj se bo pa zgodilo? Ja, ne vem, to moš pa ti verjetno več izkušen, kot jaz. Ni več tega, da boš ti rekel, jaz pa 6 friendov imamo produkcijo, pa bomo to posneli, ne? Ker je to šlo na ta nivo, da pač no way, da se bo to... Se pravi, recimo, kar se zdaj lahko pričakuješ je, da vzamejo tvojo idejo, mogoče, tebe kot pisca, recimo, ampak bo produkcija delal nekdo drug? Možno. Okay. Ne upam reči, ker ne vem. Se to spremenja. Zdaj ne vedem, ampak tega pa dejansko ne vem. Mm. Šansa je, ali da bojo rekel, super pišeš, ali bi kaj pisal za nas, ali pa ali to bomo nekomu dali, ali pa whatever, ali pa imaš si s kom se povezal, lahko pa se povežeš s kom, ki ima produkcijo, pa skupaj prstopiš. Ampak legit ne vem. Vse, kar govorim na pamet, ker imamo pač mi dost specifičen odnos. Ne? Vse mi smo delali Alfa Mikiš, 2 sezoni, trupla, 1 sezono, punc. Imamo 4 sezone fucking vojo originalov za sabo, valjda conversation lažji kot nekdo, ki iz nekje leti, ki imamo pač nek track record, da to znamo, pa to lahko. Ne? Tako da... Ta track record se je pa lažji bilo ustvariti, ko smo oboj smo skupaj rastali. Ta prednost je, da smo mi kot avtori, kot produkcija rastali usporedno s tem, ko je Vojo rastel. Zdaj smo pa Vojo odrasli, pa je malo težji. Ki pa, recimo, kakšen je, če imaš boljši, ko bi tem rekel, prst na utripu, a veš, scene trenutno, kje je scena? Ker imaš ene serije, ki so zdaj mogoče mičkem bolj višje, budžetirane, ne vem, Vojo je imel recimo, telenovelo, Ja, šef, RTV je začel ven metati velike enih serij. RTV ima pa razpise, tam je pa dokaj clear, tam točno piše, kaj hočejo. Sam verjetno jezero ni šlo na razpis. A veš, da ne vem, ampak vem pa, da ne vem, razne ekipe Bled, pa to se pa folk sam pač prijavil na nek razpis. Jaz vem, da mislim, da sem to poslušal en intervju, pa da je bilo tako hecen, da je RTV rekel, da išče 12-24 minutnih epizod, kar je pač sitcom format, a ne? Ampak nikjer niso definirali, da iščejo sitcom format in so te crime prijavili, pač 12 epizod po 24 minut crime-a in da je tako ekipa Bled nastala in so pač napisali, razrezali, whatever, tako da je v to pasali in je šlo skozi. Ne vem, se noben drug ni prijavil, ali je bilo boljše od komedije ali whatever, ampak je na tak način šlo skozi. In ne vem, je pa to tukaj, a veš, to je pa, razpisi so pa že te vode, ki jih pa jaz ne poznam, pa ne vem, koliko je zmenil. Ampak vidiš, da se po Facebooku, da se hejtajo, da jamrajo, da se kregajo, da kažejo s prsti. Tako da lahko, da je pa tukaj trkanje na zaklenjena vrata. Sploh te razpisi, imaš občutek, da je tak zaklenjeno korito med sabo enih ljudi, ki drug drugmu dajejo razpise. Pa, tudi v oglaševanju vidiš. V oglaševanju tako, da vedno eni in isti dobijo določene razpise. V filmu pa greš na Facebook od Jana Cvitkoviča pa prebereš.
Tist zapis je kar zanimiv, jaz ga še nisem celega prebral. Je na šestih je že zdaj. Ah, je že. Ne, ona prihajajo novi. Je na neki bojni... He's on a rant. Neki bojni tako, poti. Zanimiv je pač prebrati, da mal... A veš, kad nisem del tega sveta... Da dobiš mal background. Pa, ko to bereš, pa se veš, kako je vedno. Vedno moraš vprašati, če koga, ne vem, na drugi strani vidiš mal, koga je pohejtil, pa... Vidiš, če poznaš koga, ki pozna koga, ki je pohetil, pa vprašaš, kaj je zgodba tle, pa si ustvaraš pa svoje mnenje. Ne? Ful je zanimiv. Spremljalo mene par ljudi iz te scene, recimo v Ameriki. En izmed njih je showrunner najprej Černobila, pa zdaj The Last of Us, Craig Mazin. In lik zadnjič so na enem podcastu, ki ga furajo, so se pogovarjali o tem, nekdo je pošlo neko vprašanje glede nekih vlog pri predprodukciji, se pravi pri ustvarjanju filmov in ta je bil iz Evrope in je rekel, da evropski film financira, se pravi države financirajo razne vloge, mislim, da je bil nek script supervisor, da ti, da ti bere scenarij in da ti potem daje komentarje in tako naprej. In je bilo ful zanimiv videti recimo, kakšen odziv so imeli oni, ko je nekdo rekel, ej, država nam financira te vloge. Ker se si lahko predstavljaš, ne, Hollywood je zelo liberalen in tam sam sliši, država financira film. Kako dobro. kako kulturno smerjeno. Ne? Pa vidiš realnost tega, kako si rekel, ne, te zapisi recimo Jana Cvetkoviča. Res bi bila napaka, drugače, da bi v Ameriki država to financirala, pa res je pa recimo slovenski film absolutno lahko samo kot komunističen model preživi. Ja. Ker to je zadnjič nekdo ful dober rekel, pa je res, biti Slovenc ni tržno viable. Ja, najdražji je najdražje je tle produkcijo delati. Mislim, na, ker je po pravilih iste, ker evropske cene, po pravilih pa 2 milijona ljudi. Trga nima smisla biti Slovenc. Ja, ja. Ne? Kar pomeni, da če narediš slovenski film, si že v izhodišču, se mora nekdo spod napisi matrat, ostalih, koliko nas je zdaj, 7 milijard, 8. Domoljub po meni mora nasprotovati tej izjavi, ampak... Ja, ampak veš, kaj hočem reči? Ne, domoljub po tebi... Je pa slab return on investment, lahko tako, reči. Domoljub po tebi bi si mogel želeti, da je ta film nastane, nastane lahko pa najverjetneje, najlažji sem tako, da država da. Jaz nisem načeloma, nočem reči, da sem proti financiranju, ampak pač kakor se izkaže pri teh razpisih povsod, je en velik nivo korupcije in imaš na koncu slabši produkt. Ne? Je cilj je razvijati, ne vem, slovensko produkcijo, ampak na koncu si ljudje gradijo kuhne zaradi tega denarja, zato ker si pač vsak let si mislim, se zamenjajo v teh raznih odborih in komisijah je in si sporno. Se praskajo po hrbtu. Ne? Sporno drug je sta samo dve stvari. Ena je, da ne more enim in istim to skozi, pač res velik ljudi je v temu. Jaz se nikoli to nisem mešal, nikoli nisem prijavljal nič na sklad. Based. Ampak vidim, da eni in isti rotirajo in da so upravičeno pač drugi iz teh krogov pizdijo, ampak veš pa, on, ki je 4 filme dobo pizdi čez onga, ki jih je 8, to še vedno sta oba v tem istem kor, ne, a veš. Ampak v bistvu je hecam pri tem sistemu to, ta nepovratna sredstva je ta nepovratni del je problem, ker v Sloveniji ti naprej dobiš plačan, da si naredil film, pa ga pa narediš. Nič drugega na svetu ni tako narejen. In, a veš, druge stvari moraš narediti, moraš dobro narediti in dobiš plačen, da je dobro narejen. Tukaj pa ni nobene potrebe potem, da bi bilo dobro narejen, ker je že plačen. In če bi pač slovenski film bil narejen tako, zdaj sem malo krut, ampak, a veš, če bi rekel, ok, se pa bi pa drugače manipuliral, bom povedal, ampak recimo, da bi rekel, 400 jurjev stane res film. In bi država rekla, ok, ti mu dal 300. Zakaj ti mu dal 300? Zato, da boš vzel kredit, pa dal še 100 zraven in pa se boš potrudil, da v ta film ali v kino naredil 100 jurjev, ali pa da ga v Netflix kupil za 100 jurjev, zato, da boš lahko kredit odplačil. In imaš ti motivacijo, da je to dobro. Če pa mi rečemo, 400 jurjev stane film, 400 jurjev ti mu dal, lahko ti 2 uri stene posnamaš na koncu, če ne, a ne, kaj sem napisal, kaj boš posnel, ampak a veš, kaj hočem reči, ti je vse, na je to dobro ali ne, ker je bilo
Kaj bilo že plačano naprej? Sem tudi v Ameriki verjetno ne prisilijo. Ja, vprašanje. Kakšni producenti verjetno tudi sami svoj denar dajo. Ampak ponad studiji financirajo filme. Se studio, država je pa pri nas studio. Država je studio, ne? Samo, da država pri nas ne pričakuje, da bo nekaj zaslužila. Ne? To je ta problem. Medtem, ker studio te bo križal, če boš naredil film, ki ne bo finančno uspešen, ne boš nikoli več snemal. Voja je pri nas studio. Ja. Oni ti ne dajo, naredi, da boš ti nekaj posnel za to, da bo slabo. Zato, da boš ti imel en projekt čez poletje. Ne, da tep ni dolg čas. Absolutno. To mora biti zato, da bo dober, da bojo ljudje prišli, da bojo to gledali. It's a business. Uh-huh. Ne? In ko boš izigral to, vzel denar na redu slabo samo zato, da si, ne boš nikoli več tega delal. Na drugih področjih se pa to tako ne zgodi. Edino prav. Če ne služiš denarja. Kako je že, ko so že rekli, tisti, ki ne dela, naj ne je. Kdor ne dela, naj ne je. Tako. Stara. Stara modrost iz drugih časov. Ki so jo pozabili. E to iz Biblije, Jane. Za ene, je. Po moje direkt ven iz... Po mojem je iz Biblije, tako da ima vse, da si za ne, kot. Ni. Jaz mislim, da je to... A lahko pogugljamo, kdor ne dela, naj ne je, iz kje je to. Dej, please, pogugli. Ker mislim, da je... Nočem reči, da je iz Das Kapital, ampak je pa verjetno iz manifesta. Ne. Ja, to je direkt komunistično. Ne, ni. Ja, ja, ja. Kaj ne razumeš kota. Je, je. To je ali kakšen Stalin, ali ja, Lenin. Nek, tam... Funny bearded man. Oni... Zdaj pa da vidim. No. Lahko da bom prvič ne imel prav danes. Sem ne pravim, da je z Biblijo, ampak valjda ni to. Ni z Biblije. Misliš, da je komunistično ne. To? Ne, ne. Veš, kaj bom reč poiskal po angliščini. Whoever doesn't work doesn't eat. Neki tacga, ja. Ne, jaz mislim, da je to direkt Stalin. Kdor ne dela, naj je ful znan. Ne vem, je to international. Ja, ampak jaz dobijam samo članke iz starih nekih... Škaj je tvoj problem mogoče? Iščeš po Googlu ali po Braveu? Izmenično iskreno. Menjam. Škaj Brave je... ja, Brave je tako, če imaš cajt, uporabljaš Brave. Če hočeš kaj nehiter zvedati, greš v Google. Ok, Fran pregovori, kdor nadal ne je, poznal miselnost. Kaj mislim, sem, da te imam pa jaz prav danes. Prej si imel ti prav. Slovar pregovorov, ne vidim pa brez dela ni jela. Okay. Ne, kar je isto, ja. Je isto, ampak... Spravi pregovor. Žižek's favorite. On ful sovraž pregovor. Wer nicht arbeitet, soll auch nicht essen. To, ja, evo, zihar smo... To, evo, Nemcom smo vzeli, zdaj pa sam, kje so Nemci dobili. Ja, prvi so na vrsti. Sam povej, koja Nemci pravijo, odkje je to? Pa, iskreno to ško najdem. Kar je čudno, ponovat se to tako je. Ampak jaz sem prepričan, da je to bolj nemška stvar. Se pravi ljudsko. Se pravi toliko staro. Nema upstages, da je koliko, no. Čekaj, da gledam, če mi pred tabo najdu. Čeprav tlele je iz Biblije. Oh. Kaj dobijam biblijske citate, wait for it. No, jaz sem pošteno raziskujem. Pa je pa full enih sovjetskih posterjev med slikami. Right. Med slikami je pa full sovjetskih. Posterio. Tam drugo Bible piše. Gateway, yeah? If a man will not work, he shall not eat. Bible Gateway 2, Thessalonians 3. Amen. Wait. Smo odgovorili, Jan, iz Biblije. Yeah. Čekaj, no. Zdaj še jaz googlim. Check, for even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat. Based. Zdaj pa dober. To je dober. To je bilo komunistično, dokler ni bilo iz Biblije. Zdaj pa the best. Okay, me zanima, je to iz prva ali iz dobre polovice? Mislim, da je iz... Mislim, da je iz Nove zaveze. New Testament, yeah. Yeah, ne? Yeah. Fak, hodo. Krščanstvo je osnovano. Še kaj me vprašal Jezus o tem povedal? Jaz sem legit slep katolik še. Ogromen tega moram še prebrati. God damn. Da bi se to napametil. Ne, ampak I'll circle back, ali kako že pravijo. Ker sem prepričan, da je iščeš? Ena... A veš, kaj ti iščeš? Kdor ne dela, naj vsaj je. Naj ne je. Ja, ampak ti iščeš pa tega. Naj vsaj je, ne. Ta je pa ta, ki je tebi sporen. Ne, ne. Ta pa ni biblijski. Ne. Pusva to zdaj. Ker sem prepričan, da ni to samo... A znaš prebrati?
the motto in a 1920s Soviet poster. Да. Кто не работает, тот не ест. Evo, vidiš. Да. Муча са поукрадал. Муча са поукрадал. Кто не работает, тот не ест. Со културно апроприирал Библию. Тако. Кар е... В бисто е лей некий, кар повезуе обоја. Не то лепо. Ана? Хештег справа. Си се стриняю. Си се стриняю. Zdaj me je to toliko ven vrgal, da nimam prav. Priznam. Priznam. Nikita, ti... mi smo ekipa, ok? Mi smo ekipa. Če ma, gost ne smije imeti prav. Ej, zmenimo se tako. Imel sem že trikrat zapored prav, tako da od zdaj naprej, če imam prav, sam reči, da nis najdu. Šenkam. Šenkam. Smo mi tisti, ki bomo editali vse to. Ej, drugač pa čestitke za izpit. Za orožje. Hvala lepa. Ja. Hiter si naredil. To je 2-3 tedne. Ja, tako je. Ja. To sem lahko. Jaz sem se jajcal tako. Kar nekaj časa. Kaj priznam. Pa si toliko časa delal? Škaj bila fora. Jaz sem najprej šel narediti, se pravi, zdravniški, zdravniški pregled. Se to mene čaka. Ki traja eno leto. Mislim, da ti eno leto vela. Eno leto vela, vem, ker vem ustavo in zakone zdaj. No, toliko časa sem se jajcal, da sem moral pol narediti, se pravi, sem moral iti še enkrat. Več kot en let. Ja, ampak fora je bilo to, da sem jaz to naredil in pol se kar nisem spravil, kar nisem se spravil, pa nisem imel tistih 300-400 evrov, ki jih rabiš, da vse do konca spelaš, kot bi ti mu rekel. To pa zato, mladi ker nisi pravo končal tako, kot je oče želel. In ker si nehal tenis trenirati, Jan. Ja. Oni na tenisu imajo vsi 400 evrov zdaj. Nice. In kako smo lepo zakrožili nazaj. Temu se reče callback. Callback. Uradno. Oziroma, kot termin. Uh-huh. In ker sem imela dober setup. Ejo. Zdaj razmišljam, ja, več kot en let sem se jajcal, ampak pol sem pa mislim, da naredil v mesecu ali pa dveh, predvsem zato, ker je, ker mi je bilo težko najdeti tako frej pondelk. Uh-huh. Ali, mislim, da so v pondelkih se piše izpit. Ful je čuden, čez vikend imaš ponovati predavanja in potem v pondelkih razpišejo te pisne dele izpita. In kar nisem, razpiše se pa tako enkrat na mesec. Ja. Ali pa dvakrat na mesec mogoče. Ja. In... Škaj, ja, sam zaradi tega. Jaz imam sanjo, pa je tako, on je tako, a se boš kdaj ti, ki je spomnil, kar bo delala, pa sem bi tako, ej, to sem se spomnil in pa tako en mesec kasnej, a tis, ki si se ti spomnil, a bo kdaj naredila, ali to bo zdaj tako frem, pa sem bi tako, ne, imam plan, pa se šel gledati, pa je bilo tako čez en teden, mava, in pa so šla in sem počel prvo vse naredila in sva, v 14 dneh sem imela cool. Pisni, ustni, pa praktični, se pravi streljanje. Mm-hmm. Pa Sanja je najbolj streljala od cele ekipe. Ej, tak. Deadly. Based. Silent and based. Deadly. To je. Kako, ful me zanima tako, kakšno izkušnjo si imel z celim tem postopkom? Ker jaz vem, da ta predavanja so bila tako, ker... Callback na to, kar sva se prej pogovarjali, v bistvu to, veš, prvič sva se učila po dolgem času. S tem, da mi dva sva, 2018 sva diplomo oddala, čeprav sva 2008 fakt skončala, nikoli se nam takrat ni dal in pa sem jo prav klical nazaj, dej no. In sva pa, useless, ampak da mava. In pač od takrat, od 2018, da on se nisva nič ne pisala učil, pač nič šolskega na ta način in je bilo hecen, ki si tam učilen, si mi moraš poslušati in prav to, ko sem prej rekel, sem bil tako, ok, da spomen se, če si poslušal, je bilo dost, si se rabil manj, če se prav tako sem matru poslušati človeka, ampak to pa traja tako 10 ur, brez pa to en dan, pa 10 ur, pa v mi je spal za kosilo in si tako že cel blesal. In Sanja je rekla, da mi je videla, koliko sem bil fucking pist, ker je eno treh predavateljev, ko imaš pravo, imaš orožje, pa imaš prvo pomoč in ta za pravo je fucking mumlal. Mm. Koliko sem bil jaz pist, ker sem bil tako, daj fucking artikuliri, ker če te zdaj ne razumem, sem mogel učiti. Veš, sem bil tako čist živčan. Ampak pa moram reči, da so se kar učila, ker je Sanja ful resno vzela, ker je pač sen denar, tako kot si rekel. In vsakeč, ko zajebaš, moraš novo plačati, pa iti praktično vse še enkrat. In sem bila tako, daj, da to narediva. Vsak dan tako, kakšno uro, dve učila, ko
5 dni ali en teden ali koliko je bilo takrat, ko smo to imeli do izpita. In so naredili, da ti ustni, mislim, da smo imeli 100% vse na pisnem, sem imel pa kaj, 55, 60, kar je kaj, 91, 92 postov. Pet, skratka. Petko si dobil. Petka, pifler. En dan pred dan ste imela. Mm. Veš, kaj smo mi bili, sta bila dva dneva. Mi smo imeli en dan predavan, pa en dan praktično. Se pravi, da smo orožje razstavljali, pa šli strele, da nam pokažejo, kako bomo imeli. Mm. Mm-hmm. Tako da to. In čaki, jaz, če se spomnim, jaz mislim, da sem pisal 58 od 60, mm-hmm. pa mislim, da sem zafrknul dve vprašanji na, mm-hmm. na ustnem. En je bil trapasta stvar, ker nisem dobro razumel, nekaj si nisem pogledal, eno sem se pa nekaj smotil, sem pozabil. Ampak ja, ni tok težko, ni tok problem na koncu. Veš kaj, ker recimo pri nas, ne spomnim se, si lahko celo imel skripto oziroma zapiske si lahko imel. Ja, včasih si lahko imel. Zdaj pa tega ni več? Zdaj nič več, ne. Zdaj je to toliko bolj strogo. Mm. So razlagali, da včasih pa odvignu si roko pa vprašal. Meni je vedno to cute, če nekaj ne veš, pa odvigneš roko pa vprašal. To za cel life si zapomnil, mm-hmm. ker si zaradi tega izpit naredil. A veš, kaj hočem reči. Sam je pa tako, če tega ne veš, verjetno še ful stvari ne veš, pa je bolj safe, da se folk res nauči. Pa, mm-hmm. da res, enim pa nič ne pomaga. Ene pa tam vidiš, bili smo krok vne mize in pač tako, drugo pravilo fucking orožja za tem. Prvo je varna smer, drugo je finger off the trigger. A ne? In kaj sta pa še druga dva? Od desetih jih je zdaj. Desetih je zdaj? Ja. Kako pokomplicirajo? Sraj bolj sem štir. A ne testiraš, če jih še vedno, a misliš, da jih še vedno. A znaš, dejansko deset, ajde, povej mi, deset. Jaz sem štir. Da vidiva, do koliko bom pa šel. Prva je varna smer, da orožje vedno usmeriš v varna smer. Druga je finger off the trigger. Tretja je, da se tehnično spoznaš s svojim orožjem in kako deluje. Se pravi, da ni sam tako, jaz znam pištole. Okay, to pištolo fair, moraš znati. Četrti je, da preveriš, da je strelivo primerno za tvojo pištolo, ker če ne ti jo lahko pač raznese, če daš napačno. Okay. Noter. Peto je, da razen, ko strelaš je pištola, vedno, orožje vedno odprto. Se pravi, da je zaklep odzadi, mm-hmm. da vidiš noter. Šesta je, da vedno preveriš, kaj je za tarčo, pa da med tabo pa tarčo ni nikogar. Se pravi, da ni kar tam le tarča, super odzadi, pa nekdo stoji pa neki šrafa. Sedma je, da nikoli ne streljaš pod vplivom substanc, kakršnih koli. Osma je, da imaš orožje vedno pod nadzorom, kar pomeni, da če je tamle, pa sta dva gloka, da točno skozi vem, kjer je moj, ne da jo bova mi dva med sabo zamenjala. Zdaj pa moram pomisliti, kaj sta zadnja dva, ki sem jo pozabil. Zaščitna oprema, uh-huh. se pravi, vedno uh-huh. očala pa glušniki in mi ostane samo še en deseti. Da se obnašaš, kot da je orožje vedno polno? Da ne obračaš v, a to nisem da ga ne obračaš v stvari, ki jih nočeš uničiti? To je varna smer. Ful komplicirajo. Ja. Lej, 9 od 10 sem teh povedal, imaš, kar je 90%, kar je 5 v redu. Ne. Konsistenten sem. Ponad imaš kao 4, ne, kao 4. Orožje kao vedno polno. Ampak te 4 so, sorry, da te prekinem, razlika je samo v tem, 10 jih je vseh skupkov, je fajn, da se jih držiš, če se pa samo prvih 4, je pa nič procentov šans za nesrečo že sam s tem. Se pravi, če bi se sam držal, da imaš finger off the trigger, da imaš v varno smer, mm-hmm. da se vedno se obnašaš, kot da je orožje polno. Polno, tako. Taj deset. Ja. To in te tri. V bistvu te tri, če se držiš, ni šans, da se ustreliš sebe ali pa druzga. Ja, vsi ostali so potem. Ponovat imaš 4, ne? Se pravi, kako si rekel, obnašaš se, kot da je orožje vedno polno, se pravi, to je tudi varna smer, mm-hmm. oziroma whatever. Prst sprožilca, vedno mm-hmm. preveriš, kaj pred, pa mm-hmm. za tarčo. Pa, ko pa četrto? Zdaj ga ne bom spomnil. Te tri so dovolj. S temi tremi se nesreč ne zgodi. Kaj tar? Aha, pa da, tako varna smer, da ne obračaš orožje v neki, kar močeš uničiti. Ja, okay. Vseh deset sva tudi pojela, tako da bom. Ko bi rekel, okay, ja, valjda, da imaš, če imaš, se veš, kakšen kalibr je tvoja pištola, valjda ne boš noter tlačeno in 45. Ja, mislim, veš, kaj je nevaren. Ljudje na strelišču, recimo imaš pištolo, 9 mm, ja. In potem na tleh vidiš en neporabljen naboj. In si tako, hudo, ja, pač paril sem 70 centov in ga daš not in je pač... Ni tvoj kaliber. Ali pa je tvoj kaliber, pa je napačno polnenje.
Okay. Ne? Fair point. Strah je prešvoh. Bi rekel, da je to ne taka osnovna stvar. Načeloma, če se prav spomnim, močneš ga itak ne možeš dati not, ker ti v ležišče naboja ne bo šel lahko, daš pa bolj švoh, kar se lahko zgodi, da pa ne gre ven in pa nasleden nabije v njega in ti cel raznese. Ja, ok, recimo. No. Marsikaj se lahko zgodi. Pač point je, da si previden. Point je, da varnost. To si mi tudi dober na svet in tudi na ustnem. Ker sem edini vprašanje, ko sem malo zatrokiral, sem bil tako, veš kaj, bom, ker nisem zihar, bom šel v smer varnosti. Kaj pa je bilo vprašanje? Naspomnim se. Mislim, da je bilo za prenašanje, nošnja pa prenašanje isto. In me vprašal, če nimaš kufra, nekaj, če smeš, ne vem kaj, nekaj skompliciral, sem bil tako, načeloma moč vedno v kufru, tole se misliš malo nevarno, kar si povedal, nisem fiks, ampak bom raj rekel, ne smeš, ker jaz raj ne bi, to če je dovoljen, pa bil tako, ja, prav. Ja, ja, ok, hodo. Ja, to je en dober hack je pri teh izpitih, je, da če nečesa ne veš, da se vedno probaš zmotati v smer večje varnosti. Tako, in to je tudi prav. Noben ti ne more učitati, da boš naredil nekaj, kar je ful bolj varno, kot kar zahteva. Tako bi se mogel tudi držati. Mehecem, ker recimo par avtošoli, pa lahko zaradi tega padeš. Ne? Par avtošoli lahko ne narediš izpit, če te recimo taksist hotel izsilt, pa nima prednosti, pa si ti ustavil, da ga spustiš, ko veš, kakšni so. Ja, ja. Je bilo, da nisi dosti odločno vozil. Lahko pa, da ti sam veš, da si nesreča. Ampak tle bi mogel, kar je prav, kar imaš ti, bi mogel vejo, da imaš prednost in it in v bistvu ga je silt nazaj. Tako, ampak, da. Sem ti si ful tako komunist, zakaj si šel po orožje? Jaz sem komunist samo v primerjavi s tabo, na koncu vem Biblijo boljš od tebe, tako da ne vem, kje smo zdaj. Ne, jaz vem Biblijo, sam ne vem, da je iz Biblije. Okay? To imam drugač. Moji komunistični koti so iz Biblije, tvoji počitno ne. Aj, ne, moj ne. Zakaj ste se odločili, da to naredite? Zdaj, glede na to, da imam, ne, da moram iti zdaj na upravno enoto, pa zaprositi za dovoljenje, moram še dvem pogojem, mislim šestim pogojem moram, kako se temu reče? Zadostovati, ustrezati, tako in... Tujc boš ve, kako tako, govoriti. Hvala, pa, ja, lepo so te naučili. Te bomo, sam še googlat ne moram. Te bomo obdržali, dokler je gret, je drago. Pa vrnemo skupaj s plinom. A veš, zdaj, dva od pogojev sta, en je, da proti tebi ni zdržka javnega reda, druga je pa, da si zanesljiv, tako da ne smem zdaj, ne, zabavno se. Nama je bilo ful zabavno, dejansko, šla sva streljati praktično prvo let, ko sva bila skupaj, tu po mojem sva šla 2.8, 2.9 sva šla streljati in nama je bilo the best, ampak je bilo malo pricey za najne takratne razmere in zdaj sva se po dolgem času to spomenila in ko sva šla za nov let v Budimpešto in je Sanja vse splanirala. Sem spet jaz bil eno stvar, se bom pa jaz spomnil in sem se spomnil, da v Budimpešti lahko strelaš praktično z vsem to, če nimaš nobenega dovoljenja. Mislim, tam pod nadzorom na strelišču, majstrov strelišča. Si lahko, verjetno si sposodeš tam vse. In oni ti dobesedno dajo v roko, ustreliš pa ti vzamejo z roke, kar je prav. Absolutno, ti imaš, hej, z vozijom sem strelil. No, in sva se imela full fajn tam in sva bila tako, fuck, zakaj sva čist pozabila na to? In sva bila tako, because we were poor. Zato. In sva bila tako, we're not that poor anymore, kaj pa če bi malo strelila, tako, ja, the best in pa itak razmišljaš, najlažje imeti to svoje, na dolgi rok, če misliš to delati, je cnej kot vsakič nekomu da 70 evrov, da stoji zraven tebe pa ti da v roke, da 700 evrov pa imeti svoje. Ne? In to je bila motivacija, ne da se, ne da imava FOMO, ker nisva doživela svoje vojne, tako kot ti, Jan. Ej. Šport, na meni je šport. Ja. Pogoj. Zanesljiv. Ja. Šport. Odgovoren član družbe. Codename, šport. Ja. Cool. Pa boste šla, na kakšno tekmo. To je bilo dobro. Mogoče. Se morate iti. Mislim, za posest ne rabite iti, ampak... Če bi hotela imeti orožni list, pa ja, but do we really need it? Ja. Kaj drugače moraš... mislim, da na pol leta moraš zaprositi za, in plačati nov nabavno dovoljenje za ampak naboje. In lahko. Je, sam jih pa lahko kupaš tok, da imaš za 3 leta dost. To je res. Ni omejitve. Za enkrat. Ampak dajmo vladi čas.
Ja, sam čakam, da smo en tak ja, midva čuden... Ful, midva ful nisva tako, da bo zdaj šla na strelišče pa 800 strelov izvedla. Po mojem sva bolj ta 32 nabojo kind of people. Ja, si misliš, ampak da izvedeš vsaj kakšen konkreten ok trening, je tam takoj 150 nabojev, 1, 2, 3. Ampak je pa tako, lej, itak na začetku, ko se nečesa lotaš, a ne, je tako, zdaj je bilo drago, da se naredi izpit, zdaj bo drago, da kupva orožje, zdaj je bo drago, da prvo municijo kupva. Pa pa, ko to bova, bo pa en let mim, pa malo pozabiš, da se ful denar je zapravil, pa pa se nekaj novega spomniš, pa rečeš, fakt, mogoče bi pa zdaj to, gradually, a ne, ko to je recimo moj očim, gre na živce, ker recimo on je generalni sekretar Golfzeze in vedno si, ja, golf je ful drag, ne vem, kaj si tako. Isto, ker recimo vsak Slovenc smuča, pa smučenje, wow, the best. Zdaj pa, če primerjaš, koliko moš ti, da nimaš nič, zdaj da si se ti odločil, da greš smučati, pa nimaš še nič. Da kupaš ti smučke, palce, pa zdaj čelado, očala, pancerje, kombinezon, si več zapravil, ker za dva polo šrta pa unih sedem palc, ki jih rabiš, da začneš igrati. Karta za smučišče en dan, ali pa karta za golf igrati, pa tam, tam. Uh-huh. Ampak eno se smatra fucking snobovsko pa drago, uh-huh. Drugo je pa del slovenske kulture, pa everyman sport, čeprav je fucking pricey, a ne? Uh-huh. In tle pa isto, ko nekaj začneš, ko nekaj delaš prvič, ko moč vse kupiti, ko nimaš še nače drago. Pa pa čez nekaj časa, a ne, ko pa rečeš, ok, zdaj že to imam, uno imam, ne vem, ko imam, zdaj pa mogoče bi mi bilo, pa tako, ko si rekel, pa veš, pa kaj rataš malo dobro, pa tako, faka, če bi šel na kakšno tekmo, lahko da te pa zagrab, ampak to so tako future problems, ne znam. Mm. Slej, ko prej, če se bosta res tega lotila, bosta, vsaj pri meni bo tako, hitro gotoviš, da je to linijsko streljanje je dolgočasno. Vse za nabiranje nekih, ko bi ti mu rekel, osnov, fundamentals, ne? Je cool. Ampak, kar se pa tiče potem dejansko napredovanja, pa hitro prideš do njega platoja. Če ga želiš premostiti, moraš pa začeti malo premikanja dati noter, ne? Malo kakšnih menjav. Ampak se verjetno tudi kar nekaj časa rabiš, da priješ do tega, da sem na linijskem streljanju. Niti ne. Zelo hiter prideš do točke, kjer lahko naštudiraš, kako držati, recimo, kako držati pištolo, kako stati, kako kontrolirati tudi sun, kako recimo, tudi če doma treniraš, menjave. To hitro dobiš v kri. In pol, če imaš tega, ko bi temu rekel, če te nekaj žene naprej, hitro si želiš, a ne, dodati recimo neke dinamike. Meni so recimo tekme ful zabavne. Jaz ne grem tja, da bom ful dober, čeprav si želim biti na vrhu. To mi je vedno cilj, ne? Se pravi, jemljem resno, ampak zraven se hočem imeti pa še dober. Je pa fajn, da si tam. In je ful dober, ker si vzameš se eno soboto s frendi, ne vem, 5-6 ur si na strelišču, na nič drugega ne razmišljaš, možeš biti koncentriran, naloge, ki jih moš upraviti na teh stagejih, so lih toliko zakomplicirane, da moš biti prisoten, moš razmišljati in je tak ful dober način meditacije. Meni je ful všeč, pa v bistvu Sanja to izpostavlja, da je to, veš, zdaj scrollaš Instagram, pa so misli, pa whatever, pa je ta mindfulness je toliko trendy v zadnjem letu, tako mindfulness. Ampak streljanje je res ena taka stvar, ko prideš kaj, ni, a veš, še če greš gledati film od enega režiserja, ki ga imaš res rad, pa ne, se boš zalotil, kdaj, da telefon ozel, pa si tako, a sem res rad v ta človek, nekam sem odpravljal, ali pa bereš knjigo, pa pogruntaš, da se začel nekaj drugega razmišljati, ali pa se pogovarjaš s partnerjem med kosilom, pa v eni točki pogruntaš, da sta na telefonu, whatever. Hitro zgubimo pozornost, streljanje, pa res ena stvar, ki te prsil, da ko priješ, ke, pa si uro tam, si uro pozoren na to, da to delaš, da je varno, da boš to naredil. No way. Da ne pustiti toliko. Telo se zaveda, da je dangerous in da moraš biti zmožgani tam in je super reset, plus tega, da je čistko smešan, ampak pač tako butne pa glasno je, kar te nek reset se ti dogaja. In obema je všeč v bistvu lih to, da greš, ke si čist prisoten tam, pa daš nek stres ali pa whatever iz sebe s tem sproščujoče. Nek način meditacije, ki namest, da je ful tiha, pa mirna je v bistvu glasna, pa
ampak si pa ful moraš biti prisoten. Mm-hmm. In je v bistvu en tak dober zapik za, za spucati glavo. In za enkrat to bolj na tak način jemljava, zato nam tako štima. No. To je definitivno en isti odgovor, ki ga jaz dam, ki me nekdo vpraša, zakaj kaj tacega delaš. Ker je ful meditativno. Mm. Ful je meditativno, prav zaradi tega, ker je nevarno, veš, ne smeš se zajebavati, moraš biti prisoten. In ok, imaš isto izkušnjo, ki je spol. Mm. Ker je ena taka stvar, ki jo jaz, ki jo cenim, poleg tega, da je ful dober izgovor, da greš s frendi mal ven, dejansko mal ven. A ne? Tukaj enih aktivnosti, ki jih zdaj delamo, je vse not. Tam si pa prisiljen iti mal, koliko greš v hrib, greš tam tudi pa ena na zrak. Redkih aktivnosti, ki nima ekrana. Ja. To sem pogruntil, da tako, veš, včasih, ne, kako sva začela to, pa smo gledali TV vsak dan po šoli, pa zvečer, ono, ki prav tako, kjera fucking TV edikta sva tako cel life, ko tako pomisliš, mm-hmm. ono, s kašno romantiko razlagava o gledanju v ekrane, ampak je tako, a veš, so bili, ne smeš več kot 2 ure na dan gledati v ekran, boš, ne vem, boš uči si už pokvaril glavo, už imel kvadratasto, ne vem, kva vse so nam govorili. Mislim, ono, malo joke, malo zaresa, ne? Ampak zdaj pomislim tako, jaz včasih imam, zdaj odkar je to toliko sposobno, ko je, imam dneve, ki sem sposoben biti 16 ur po konc, pa biti 15 ur pa gledati v ekran. Zjutraj se zbudiš, kaj je noga, greš na WC, gledaš un, ko si zobe umivaš se one 3 minute, ko nisi na ekran, pa gledaš zajtrk, naprej te novice bereš, pa so že maili, pa greš na računalnik, pa delaš, ješ kosilo, pa si na temu, da se pravi dobesedno, zobe umivati, kuhati, pa tuširati se, daš ekran stran, mislim, govorim zdaj o worst case, ampak taki dnevi so pogosti, pa za marsikoga so pogosti, koliko fucking bulmo v to, še vedno imam pa 2020 vision, tako da ne vem, kako to je nek čuden, imam pa glavo malo kvadratasto, to pa res. To ni TV kriv. Jaz se tudi zadnje cajte ful tako se zalotem, da spoh, če si tak človek, pa ne vem spoh, kako bi to opisal, ampak nekdo, ki ga ful stvari zanima, pa skozi išče informacije, pa kaj se dogaja tam, pa ne vem, kaj se dogaja v Ukrajini, kaj se dogaja doma, pol te zanimajo, ne vem, zanimate film, zanimajo te serije, se pravi, gledaš to, komuniciraš prek telefona. Pa to je tak klišej, ki si reče, ja, moraš se stran odmakniti od tega, ja, ok, whatever. Ampak čist tako iz lastnega opaženja, ker ponovati ti nekdo drug reče to. Ne? Ej, funi dobro zate, da, ne vem, da gledaš na telefon, pa da si z računalnikom skozi, pa da tudi zaradi men se slabša vid, pa ne vem, če je to zaradi tega, ampak je pa res, da skozi gledamo stvari, ki so, ne vem, en meter, meter pa pol od nas, ne? In nimaš tega, recimo, fokusiranja stvari, ki so oddaljene. Ne? To je ta navaja, ki jo delaš, če si želiš videti. Da pogledaš čez, pa daleč. Tako, ne? Ali pa da imaš recimo neko okno nekje blizu v svoji pisarni in na ne, 45 minut ostaneš in se zagledaš nekam daleč, da ohranjaš, v bistvu te mišice v očeh, ki so potrebni za to. Ne? Naprej, nazaj. Tako se pravi, za fokusiranje, pa tudi, ne vem, jaz, ki imam astigmatizem, recimo, meni se spreminja. A to pomeni, da stigmatiziraš ljudi? Astigmatizem. A zato ne maraš smetarjev? Bel... Kako callbacki deluje? Ful dobro, stari, ja. Bel astigmatiziram stvari, ki so en meter pred mano, njih ne vidim dobro. Mogoče pa ima tvoj smetar to in ne vidi to na kante, ko bi jo mogo varant in v bistvu to je ableism, se zdaj temu reče. Ja. Jaz mislim, da če si ti tako 90% slep, veš, kje se eno stvar pobral, pa je lahko daš ti nazaj. Jaz mislim, da ne smejo podcenjivati teh ljudi to, kluka. To je ableism, ok? Ti ljudje so čist sposobni. Zihar bi bilo velikih boljših smetarjev, kot te ljudi, ki so. Po mojem te poznajo. Ne, hejtajo celo ulico pol, ker je vse razmetan. God damn it. Ne vem, koliko kant vsak dan jaz dam na svoje mesto. Te neki bogati soseski si, joj, vsi. Ni bogata soseska, to so sami stari prdci tam. Ne, sami stari prci, pa mi, mlada družina.
Ja, in mi gre na živce in sem tudi večkrat si rečem, rabom najdeti nek način, kako te stvari malo omejiti. In je ful težko. Ja. Ful je težko. Še kaj se meni zgodi? Jaz pišem na kompu, pa sem tako, fak, rabam malo paze, pa se grem na kauču lež, pa grem na telefon pogledati, kaj noga. Ja. Pa sem pa tako, fak, koliko sem že danes naredil, pa grem pa en CS igrati, pa igram pač na kompu CS, pa Sanje reče, dej, a bo danes še kaj gledala, pa sem tako, fak, zdaj so si pa zaslužila, da nekaj gledala. In pa nekaj, a razumeš? Točno to. Točno to in, je, in so že sami vzorci fucking življenja, ki jih imaš. Tako, ekran, telefon, TV, cup, the trifecta. Pa če bi rekel, ajde, vsaj, ne vem, ajde, vsaj knjigo bereš, knjiga je še vedno blizu, ampak je knjiga, ne? Ampak ne, pa se pa zalotaš, pa ne bi rekel, da mečem čas stran, v smislu, da gledam neumnosti, kadarkoli sem že za ekranom, da bi gledal neke neumnosti, ampak je tako, sam sprašujem se, a zaradi tega, ker si se odločam, da bom, ne vem, da bom šel na Twitter, pa bom malo pregledal, kaj se recimo danes, kaj se danes zgodil v fucking, v Bakmutu, v Ukrajini, razumeš? A si s tem jemljam stran neke druge priložnosti, kot so recimo, da bi takrat rajš kakšno knjigo vzel, da jo prebral. A ne, tudi, ne vem, zvečer, ko so doma zmanjšal, tako ki ste rekel, ej, deva se nekaj pogledati. Bi mi bilo weird, da rečem, ne bom nekaj gledal, pa bom bral knjigo, ampak ti ne moš brati knjige z mano, a ne. Cel dan se ne vidva, to je en tak skupen čas, ki ga mava. Mi dva pa nekaj pogledava, pa pogledava serijo na mes filma, ki je pol krajša, pa greva pol še brati knjigo. To je recimo dobro. Ali pa pogledaš pol, ne bova filma gledala, ki nimava cajta, začneš serijo gledati, pa pogledaš dva dela. Smo spet kap temu, da so serije boljše. Serije, z tega vidika so. Mislim, da se bliža v koncu, ker toliko enih callbackov delava, lepo zaključujeva te teme. Se ne, da se mi kam modi, lahko smo še... Hotel sem ti že to na to repliko, da se mi zgodi pa tako, da reče, zdaj greva pa na sprehod in zdaj pa telefon doma pustil, da bom čist uno, da bom in the moment, da ne bo telefona in pa prijava do vrha Rožnika in valjda, ko hodeš, pa se ti prekrvavijo možgani, imaš ideje in pa tako Sanji, fak, pozabu, da vzam telefon, da zapiš in pa mora ona pisati, ko imam ideje in tako, da sem drugi, sem telefon vzam, ne se upirati. Ne, ful mi gre na živce to in se mi zdi, da kar mi zmanjka neke, ko bi tem rekel, umskega prostora, da bi se odločil in naredil nekaj glede tega, pa se mi zdi, da bi prva stvar morala biti, da bi se usedel dejansko za ekran, pa rekel, ok, kako, ne vem, kako strukturirati svoj, ali pa si napisati nek plan, razumeš? Nek, ja. Prav nek plan, ker to sem ugotovil tudi, da če stvari ne zapišem si lepo, da sem v glavi, pa ne sledim tem planom. A ne, ampak spet, a ne, uporabljaš ekran za to, da zmanjšaš. Skratka, to je ena taka stvar, ki jo razmišljam tako zadnjih 14 dni po moje, ker si grem včasih na živce. Ampak toliko enih aktivnosti, od tega, kar delamo, do tega, kar nas zanima, do samega lajfa je povezanih s temi ekrani in... Pa se delamo. Delamo na ekranih za ekrane. It's our job. Jebi ga. In je prav en tak moment fajn, ko lahko govorim s friendom. 2 urci pa pol poje. Amen. Lej, pa ni ekranov, čeprav. Skor 3 ure brez ekranov. Ja. Malo smo morala gor gledati. No. Spet, ne moraš se jim izogati. To je za vas. še en podobnik callback za konci. Luka, jaz mislim, da imaš prav. Lepo sva zaokrožila, sva pošla sva nazaj. Vse sva z rap, čisto vse, kar se dotaknila. A Ouroboros skača, ki je svoj rap. Kot da sva kdaj napisala kak scenarij in ga tudi zaključila. Začneš z eno sceno in končam sceno, ki je podobna. To je moj nasvet, ko si rekel, kaj je nasvet. Tako. Tudi, če si en izmed unih, ki reči, jo, jaz sam grem, pa nimam cilja, pa nekaj, pa ko prijaš, probi se malo spomenuti, kje si začel, da zadeva je bolj simpatična, če se zaključil celoto. Če ima nek povratek v normalno življenje nazaj. Tako. Luka, ful ti hvala, ful sem se veselil danes tega. Tudi jaz. Prav fajn mi je bilo, da sva lahko malo brez nekega pritiska se pogovarjala. Bom še prišel, no prav. Ajoj, nisem mu poprašal. Zdaj, kaj si rekel. Pinky, nekaj moram. Tako. Moraš, just the tip. Tako. Aha, tako, kao, pinky swear. Pinky swear. Pinky swear. ne vem, kje te ljudje lahko najdejo, da malo več te spremljajo. A to ni, a veš, v nas.
Tukaj. Kaj, a nimate grafik? Tukaj, a nimate animacij? Tukaj. A moš imeti v mislih, da veliko ljudi posluša, ne? Tudi gleda. To je res. Ime mi je Luka, pišem se pa S, mislim še, ampak napišeš pa, kaj googlaš to. S-T-I-G-L-A. Ni E-ja, ni E-ja. Stiegl. Ja. Štigl. Tako še bom prej dopoveš, da Luka tiste, kaj so gluhi. Zadnjič sva en razpis z Janom gledala in je bil za slepe in slabovidne in ja. Je na spletni strani vlade bil objavljen prospekt v kako so v Brailovi pisavi, ali kako ja. Se reče. Tako da svaka slika. Čast, slika, slika te Brailove pisave ja. Na ekranu, uh-huh. En mini setup in callback. In da do nje prideš, moraš poskenirati QR kodo. Ja, kaj to, to je tako. Mogoče ni najboljši način za ljudi, ki ne vidijo dobro. Ja. Zelo črn humor, ampak se ne vidijo drugega kot črno. Ja, to je pa moja spletna stran. Kaj tle, je to črna? To lahko predvsem reklame, folkvid. Imamo pa, gledaj, gor pa lej so pa ikonce, še vse imam. Vse imam o, zakon, evo, imaš povezave. Vse, klikne, top. Vse najdeš. Evo, odlično. Na ima da bojo piše, ker je filme sem delal na Instagramu, lahko vidite, kako se imam lepo, ko grem na počitance. In pa je pa Facebook, kjer se z Janom so včasih kregala, zdaj se pa ne več. Kaj kdo uporablja še Facebook, resno? Pač boomeri. Ja. Tok stara še nisva. A noben starejši od naju ne gleda tega. In kaj če v Mitja gledal? A ja, ok, on je star pa. Tako. Ja. Mitja, zate pa Facebook tam ne gre. Ok, Luka, thanks, ko so leto. Hvala, ko si povabil. Slišmo. Yeah, baby.